Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Zadnje čase se veliko govori o grožnji naraščanja inflacije, ki nam po eni strani draži življenje, po drugi pa povzroča sive lase zaradi realnega izgubljanja vrednosti naših prihrankov. Slovenija letos praznuje 30. rojstni dan in naše babice in dedki tudi zaradi inflacije ponovno obujajo spomine na čase skupne Jugoslavije, ko je bila hiperinflacija njihova vsakodnevna spremljevalka. Je panika odveč ali je strah pred višjo inflacijo vendarle upravičen? Na nas se obračajo tudi številni poslušalci, ki nas sprašujejo, kam zdaj z denarjem v obdobju parih let, da ga ne poje inflacija. O tem, ali je grožnja pred naraščajočo inflacijo dober alibi za povečevanje privlačnosti določenih produktov in medijskih vsebin, se bom pogovarjala z Bojanom Ivancem, ki je vodja analitske skupine oziroma glavni ekonomist pri Gospodarski zbornici Slovenije, in Andražem Grahkom, direktorjem podjetja Capital Genetics, ki pa je tudi moj sonavigator v odprtem ekosistemu businessspace.com, v katerem deluje tudi MoneyHow. Zdravo obema! Živijo. Zdravo, živijo. Vidva sta bila pred desetletji tudi sodelavca. Andraž je bil direktor naložbenega sektorja na KD skladih, danes je to General Investments. Bojan, ti si bil pa analitik pri KD banki, tako da sta v bistvu stara znanca, kaj ne? Tako je, delala sva v sestrskih družbah skupine KD in to je bilo pač res tako zanimivo obdobje učenja, obdobje zelo dinamične volatilnosti trgov, tako da mislim, da v tistem obdobju sem se mogoče res skoraj največ naučil v življenju, takrat sem še delal te izpite CFA, tako da bi rekel, da je bilo res eno izmed najbolj produktivnih obdobij mojega življenja. Pa to dejansko sodelavci so bili tisti, s katerimi nekako smo si izmenjevali izkušnje, oplajevali znanje in Andraž je bil pač eden izmed osebno, ki je dejansko zelo veliko znanja pa izkušenj potem delil za sodelavci, tako da je bilo dejansko prijetno sodelovati. Andraž, bo še kaj dodal? Ja, jaz se s tem strinjam, tako da jaz se tudi Bojana takrat spomnim kot v bistvu član analitske ekipe, ki sem mislim, da takrat pridružila za banke, tako da smo bili v bistvu vsi ena družina na KD in smo nekako se vsi učili kot mladi posamezniki, ukvarjali s trgi, tako da je bilo veliko teh različnih zanimivih izmenjav, bom tako rekel, znanja in kako zdaj vrednotiti neke delnice, pogledal, kaj je vredno. Potem smo pa še vsi malo gnjeni, ker smo doživeli finančne krize, pa smo se malo postarali, zdaj imamo pa malo več sivih las, ne? No, in danes skrbi povzroča tudi inflacija, tako da dajmo pogledati trenutno aktualno stanje. In sicer v maju je bila letna inflacija v Sloveniji 2,1%, v EU 2%, nekoliko višja je bila v ZDA 5%, tako da dajmo najprej definirati. Kakšna je pravzaprav zdaj ta inflacija? Visoka, normalna, a je v skladu s ciljno inflacijo centralnih bank? Kje smo trenutno in zakaj vlada takšna inflacijska panika med ljudmi? Bojan, izvoli. Ja, torej, jaz bi za začetek povedal, da pač te indeksi rasti, ki jih omenjaš, so pač vezani na letno inflacijo. Torej, tukaj konkretno statistični uradi poročajo, koliko so v bistvu cene za potrošnike bile v maju više, glede na maj lansko leto. Ampak ne ob tem vse spomnim, kaj se je zgodilo v maju lanskem letu. Takrat smo dejansko videli zelo velik padec cen surovin, tudi bilo je veliko izrazitvenih ukrepov v storitvah, tudi v trgovini in posledično je to imelo tudi vpliv na to, da so v lanskem letu dejansko smo imeli deflacijo. Tako da z tega vidika jaz rekel, to medletno gibanje inflacije je do neke mere zavajajoče. Tako da jaz osebno, ko gledam inflacijske pritiske, najraje gledam povprečno 12-mesečno spremembo cen. Namreč na medletno inflacijo vplivajo različni tudi včasih enkratni dejavniki. Recimo konkretno v ZDA smo zdaj slišali, da so v bistvu cene rabljenih vozil vplivali na to, da so imeli inflacijo, ki je bila višja od pričakovanj. To vsi vemo, da je verjetno enkratni razlog. Na drugi strani pa se je zgodilo že v preteklosti, recimo v Sloveniji se spomnim, ko so zavarovalnice recimo dražile dopolnilno zdravstveno zavarovanje in so to izvedle recimo decembra. Smo imeli decembra izjemen medletni poskok cen, medtem ko je bilo recimo letno povprečje spremembe cen precej nižje.
Tako da jaz konkretno, kot rečeno, ko gledam inflacijo, najraje gledam 12-mesečno spremembo cen. Za Slovenijo ne boste verjeli, se v tem obdobju cene niso prav nič spremenile, torej znaša nič, cena nič. Seveda pa znotraj različnih komponent pa so se v bistvu cene različnih artiklov spremenile, pa tudi verjetno ima vsak izmed nas neko svoje subjektivno dojemanje inflacije, kar je pa tudi povsem legitimno, kajti pač inflacija meri neko tipično košarico potrošnika, nekega tipičnega prebivalca Slovenije in seveda vsak od nas pa seveda ima glede na svojo starost, glede na to, kje živi, neko svojo lastno košarico. No, o tej osebni inflaciji bomo potem malce več povedali. Mogoče lahko poveš, kaj pa se vseeno najbolj podražilo in za koliko odstotkov? Ja, jaz bi tukaj sem razmišljal, kako bi bil najbolj objektiven. Kot rečeno, te spremembe cen so različne, če rečem, kakšna je bila recimo 12-mesečna povprečna sprememba cen, kakšna je bila medletna sprememba cen, torej maj 2021 oziroma maj 2020, ali pa recimo, če rečem, kakšna je povprečna sprememba cen v prvih 5 mesecih. Nekako sem se odločil, da bi bilo verjetno najbolj objektivno pogledati to spremembo, povprečno spremembo cen za potrošnike v prvih 5 mesecih, glede na isto obdobje lani. In zdaj bi še mogoče po teh ključnih kategorijah, ki so nekako, ki imajo tudi največjo utežo v potrošniški košarici, to recimo konkretno cene hrane so tiste, ki predstavljajo 15% košarice in te so se recimo v prvih 5 mesecih so bile više za 0,5%, glede na isto obdobje lani. Oziroma tukaj se moram popraviti, cene hrane so bile dejansko niže za 0,8%, v povprečju pa je bila v bistvu košarica dražja za 0,5% glede na isto obdobje lani. In če gremo potem naprej recimo znotraj hrane, je zanimivo, da so cene mesa še vedno za 1,8% niže kot lani v tem obdobju, cene kruha za 1,5%. Če gremo naprej po recimo drugi kategoriji, alkoholne pijače in tobak, ki recimo predstavlja 5% košarice, so bile pa te na drugi strani više za 3,5%, pri čemer ne boste verjeli, glavno vlogo tukaj je imela država, namreč država je dvignila trošarine na tobak in posledično je to vplivalo na dvig te cen košaric. Tako da dejansko niso zgolj, kako bi rekel, surovine ali pa pandemija, tista, ki bi imela vpliv na končno spremembo cen, tudi država ima precej pomemben učinek na končno spremembo cen. Recimo, da bi še en primer, cene električne energije, ki so recimo bile medletno, oziroma ki so bile v prvih 5 mesecih više za 20% in seveda potrošnik je precej zaskrbljen, ko to sliši. Ampak, če vam osvežim spomin, lansko leto je dejansko država znižala trošarine oziroma znižala je prispevek OVE za električno energijo, tudi obračunsko moč in sicer od 21. marca naprej za 3 mesece. In seveda tudi to je imelo potem vpliv na to, da smo lansko leto gledali nižje cene električne energije, seveda pa zdaj tega efekta ni, posledično je ta komponenta porasla. Tako da dejansko lahko rečemo, da v bistvu nekih resnih inflatornih pritiskov vsekakor še ni čutiti. Ampak paniko pa je čutiti med ljudmi, dobivamo veliko klicev, ljudje precej sprašujejo, so prestrašeni. Zakaj? Odkje ta panika? Jaz bi rekel, panika predvsem izvira iz tega, da je pač to postala ena izmed pomembnih tem. Namreč v tej fazi gospodarskega okrevanja, ki je sinhrono in ki je precej vezano na krepitev industrije po celem svetu, se nam pač naenkrat dogaja, da so se cene prevoza prek kontejnerjev, recimo cene surovin močno podražile in posledično imajo potrošniki percepcijo, da bo to zelo hitro v bistvu vplivalo na znižanje njihove realne blaginje. Ampak na drugi strani se moramo zavedati tudi to, kar pač beremo v medijih. Tukaj so dejansko v ozadju neki interesi oziroma neki boji za business-to-business kolač. Torej, mi govorimo na eni strani o tistih rudnikih, recimo konkretno, ki seveda te rude kopljejo, na drugi strani imamo v bistvu subjekte, ki odkupujejo to rudo, potem imamo recimo distributerje, potem imamo podjetja, ki se ukvarjajo z prodajo polproizvodov, ki jih naredijo iz te rude, in potem na drugi strani imamo proizvodnjo, seveda potem, ko je proizvodnja narejena, v bistvu imamo še vrsto dodatkov, ki jih plačujemo potrošniki, kot so dodatek za marketing, dodatek seveda za to, da je proizvod pripeljan do trgovine, potem še država za svojim DDV-jem ali pa trošarino, odvisno od proizvoda, za pride zraven. Dejansko
v končni ceni tega izdelka oziroma storitve, kar hočem povedati, je v bistvu cena surovine, niti ni tako pomembna, kot pa mogoče to zgleda na prvi pogled. In to dejansko bi želel nekako poudariti. Dejansko smo kot gospodarstvo, kot razvita družba pač postali precej bolj učinkoviti in seveda v nekem izdelku, ki je precej drag, v bistvu končni delež surovine relativno majhen. Mogoče eden izmed večjih vplivov surovin na končno ceno izdelkov bi recimo lahko rekli, da bi imela nafta, ampak tudi če pogledate pa izračunate v bistvu en barel nafte, mislim, da ima 159 litrov, boste videli, da v bistvu tudi pri nafti, pri končni ceni, ko greste na črpalko, predstavlja dejansko surova nafta, nekje tretjino tiste cene, za katero potrošnik plača. Vmes so potem še seveda marže rafinerije, potem je še pač prevoz nafte, potem je marža veletrgovca, malega trgovca, potem je še država s trošarino, z DDV-jem. Tako da dejansko tukaj, če pogledamo, so vsi ti efekti, ki se na koncu seštejejo, in zaradi tega v bistvu gibanja oziroma sinhronega povezave cen surovin za potrošniško inflacijo nikakor ni taka, kot je bila mogoče še v 70-ih. Andraž, ampak vseeno inflacija je nujna. Kdaj je inflacija dobra in kdaj slaba? Ja, tukaj je vedno ena in isti izraz, ki se uporablja strani centralnih bankirov, in to je tako imenovana stabilnost cen. Ponavadi s to stabilnostjo cen predvidena neka relativno stalna rast cen, da ne niha preveč, pač ni jim všeč volatilnost, ni v redu, da gre od 0 do 4%, tudi če je recimo 2% cilj, želijo ohranjati znotraj nekega nihanja, da je to čim bolj predvidljivo za gospodarske subjekte, da prebivalstvo ni panično, da tudi podjetja v bistvu ne začnejo to vključevati v svoje cene noter in da ne pridemo do nekih spiral, da trg dela ne podivja pol čez 3 leta, ker vsi želijo višje plače, ker je neka dojeta inflacija bistveno večja. Tako da v bistvu tukaj sta dva izraza. Eno je neka ciljna inflacija, recimo ECB je imela ta cilj okrog 2% in se je zelo, zelo trudila, da bi ga na nek način probala doseči v zadnjih letih, ker so bili bolj deflacijski pritiski, torej je bilo pod to ciljno. Drugo vprašanje pa, koliko niha. In zdaj mogoče se mi zdi, da v tem trenutku je težava ta volatilnost tudi cen, ki povzroča paniko. To pomeni, da cene, če je to 2%, pa je prej toliko nihal, zdaj pač gre off the screen, dobesedno, tako kot moja roka. In to se mi zdi, da ta volatilnost zdaj nekatere skrbi. Še zlasti, tako kot je omenil Bojan, cene pri proizvajalcih so malo bolj poskočile kot te končne cene, in to ima zdaj spet vplive na različne marže, na dobičkonosnost. Ne vem, en primer lahko dam, zdaj gradbinci, ki je vprašanje gradnja, mislim, da nove infrastrukture v državi, in so bili razni razpisi in so se tam potegovali in tudi zmagali z nekimi cenami, imajo zdaj domnevno težave, zato ker jim stroški inputov rastejo za 2-mestno odstotno spremembo in pač seveda to je za njih problema. Torej imamo tudi ta inflacija, ima tudi neko svojo verigo, preden se, kot ti mu rekel, pristane pri končnemu uporabniku. Dobro, tukaj je država, ampak na koncu to vse prek davkov tudi mi plačamo, torej se nam proračun v bistvu poslabšuje lahko. Tako da jaz mislim, da težava je ta volatilnost, nastala je delno zaradi tega, ker enostavno znotraj korone je kar velik te kapacitete, ki je bila v stalni, kot ti mu rekel, uporabi ali pa stalno je tekla proizvodnja, se je del pač ustavil in seveda povpraševanje lahko pride hitreje nazaj, naročilo gre s klikom enega maila, medtem ko je pač zagnati vse kapacitete, pa lahko traja nekoliko dlje časa, tako da nekaj tukaj je bilo tega šoka na ponudbeni strani, in to se pri nekaterih segmentih trga zelo močno poznano in predvsem tisti, ki imajo fokus na te segmente trga, mislim, da so izjemno prestrašeni, kaj bo zdaj se tukaj naprej dogajalo. Zdaj gremo pa zdaj po segmentih, kjer je bilo to najbolj vidno. Bojan je omenil surovinske trge, energetske, mogoče bo še kaj dodal. Jaz bi samo to dodal, dejansko ta inflacija, ki jo vidimo, ni slaba, ta inflacija, ki je pač pokazatelj tudi visoke rasti povpraševanja. Tako da dejansko je ta inflacija pri surovinah, ki jo vidimo, predvsem povezana s tem, da dejansko se industrija v celem svetu zelo krepi. Dejansko to kažejo indeksi nabavnih menedžerjev. Na drugi strani pa na ponudbeni strani se je pa tudi zgodilo, da so bili določeni zamaški.
Ampak jaz mislim, da ko bi rekel en velik, pa mi uporabljati tako izraz game changer, no, pri sami inflaciji je bilo dejansko ta napoved ameriškega infrastrukturnega načrta, ki predvideva zelo velika vlaganja v nekako to usmerjenost v zeleno gospodarstvo, v večji infrastrukturni paket na tem področju v ZDA in posledično so ta pričakovanja generirala tudi vpliv, no, da so se cene Slovenije močno podražile, pa tudi ameriško gospodarstvo, dejansko so ameriški potrošniki, kako bi rekel, bolj dinamično, bolj veselo reagirali na to, da so bile ZDA zelo uspešne pri premaganju epidemije in posledično so reagirali z večjimi nakupi in to dejansko je generiralo to, da se je svetovni trg nekako bolj obrnil proti potrošniku številka 1, Američanom. Zaradi tega recimo so tudi dosegljivost transportnih poti iz Azije se je za Evropo poslabšala, kajti dejansko veliki ladjarji dobijo boljše marže, če seveda prevažajo blago iz Azije v ZDA in seveda to povzroča potem tudi malo težave znotraj tega supply chaina, torej nekatera podjetja imajo težave pri dobavljivosti določenih polproizvodov, surovin in posledično se dogaja, da je rast industrijske proizvodnje nekoliko šibkejši kot je bil sicer, kar se pa tiče same ravni naročil oziroma zalog naročil oziroma knjige naročil, kot temu rečemo, res lahko rečemo, da je zdaj res na relativno visoki ravni in si pač na osnovi tega lahko obetamo kar dobre mesece, ne, za slovensko industrijo, pa tudi za evropsko industrijo. Ne. Ampak če se vrnem nazaj, katera je slaba inflacija? Ja, slaba inflacija je v bistvu inflacija surovin. Zakaj? Pač mi kot Evropa, agregatno gledano, smo uvozniki cen surovin, še posebej energentov. Pa na drugi strani pa seveda te surovine uvažamo iz držav v soseščini, tudi iz drugih držav, kot so Brazilija, Južna Afriška republika, deloma Avstralija, ampak za nas kot Evropo je pač zelo pomembna Ruska federacija konkretno, no? Kajti surovine so pač zelo odvisne tudi od samih transportnih stroškov, no? Tako da tukaj znotraj tega je beneficiary okrevanja seveda Ruska federacija, deloma tudi druge države v soseščini, ki imajo surovine in seveda to deluje na nas potrošnike kot nek davek. Na drugi strani pa to zopet generira oziroma ustvarja neko povpraševanje v teh državah, kajti te države potem izboljšujejo, kako bi rekel, svoje javne finance, imajo na voljo torej tudi več možnosti, kako dvigniti kupno moč, mogoče se odločajo za kakšno ugodno davčno reformo in seveda se na drugi strani pojavljajo kot kupci naših proizvodov. In zaradi tega lahko rečem, da ta inflacija ni nujno samo negativna, je pa za Slovenijo pač malo neprijetno to dejstvo, da neposredno izvažamo na te konkretne trge, no, kjer so pretežno surovinske države relativno manjši delež kot druge evropske države, kot recimo Francija, Nemčija, in posledično vidimo nekoliko manj neposredne koristi, kot pa seveda tudi naši ključni kupci naših proizvodov, ki so pa še vedno torej pretežno evropske države, ki potem seveda te naše polproizvode, ki pretežno prodamo na evropskih trgov, deloma porabijo sami, deloma pa jih nadgradijo in potem pač izvozijo v druge države. Gremo še majčkeno začeti s to debato s tem, da je v bistvu lahko inflacija tudi manipulativno orodje. Kar lahko v bistvu zdaj vidimo vse povsod, se operira z inflacijo in straši na nek način ljudi in nekako se jih sili v določene naložbe, v katere sicer ne bi šli, če ne bi obstajal ta strah. Andraž, boš ti mogoče povedal kaj o manipuliranju? Ja, seveda, lahko tudi naštejem par primerov, zato da bomo bolj zabavni, če je to potrebno. Okay, bom najprej naštel en primer iz žive prakse. Trenutno pač, bom tako rekel, smo v komunikaciji z enim podjetjem, ki je v kovinsko-predelovalni industriji. Naročilo so se jim seveda popravila in lastnik je naredil zalogo za 2 leti v bistvu proizvodne. Ne? Na drugi strani pa seveda komunicira kupcem, da se dražijo cene surovin. Kaj to pomeni? Zato in v tem trenutku ima rekordno maržo, ki je 2-krat večja kot v resnici jo je kadarkoli v življenju delal. Zdaj, jaz ne vem, kaj bo ta lastnik rekel, ko bo šel, ne vem, na neko zasedanje, ne vem, mogoče na GZS, kjer bojo vsi govorili, kako grozno jih stiska, ampak to hočem reči, vsak je tukaj lahko v nekem svojem čovnu in ni nujno, da so vsi v enakem položaju. Ne pravim, da niso podjetja, ki imajo resne težave, da ne bo pomota, tem se pač že vnaprej upravičujem, ampak pač so tudi taki primeri, kako se to lahko mal
izrablja, če hočemo, je pa res, da je bilo to taktično z njegove strani. Tako da ne vem, mogoče bo Bojan še kaj dodal, imam pa pol še en primer v bistvu te inflacije, ki je malo bolj pa na mikročloveški ravni. Ne? Ja, Andraž, jaz bi samo nadgradil to tvojo hipotezo, strinjam se tudi s takšne situacije. Bom pa tako povedal, pri teh velikih družbah, načeloma imajo za svojimi glavnimi kupci podpisane klauzule, ki dejansko imajo zaščiteno EBITDA v tem smislu, da imajo določene mednarodne cenovne indekse surovin in posledično ne beležijo take stiske ob dvigu cen surovin. Težavo pa vidim recimo vsaj v Sloveniji, znotraj gospodarstva pri teh manjših družbah, recimo neka letna prodaja recimo 10 do 20 milijonov evrov, kjer v bistvu recimo izdelujejo nek specifične stroj v neki določeni tržni niši, tam pa do sedaj nekako so ugotovili, da so bile cene surovin težava verjetno enkrat na desetletje. Ne? In tukaj morate vedeti, da v teh manjših družbah te mehanizmi pa dojemanje teh cenovnih šokov ni razvito na isti ravni, kot je to pri velikih družbah. Ne? Tako da jaz bi rekel, pri teh manjših družbah je verjetnost stiske večja, pa tudi včasih res iskrena. Pri teh večjih družbah pa je v bistvu to del nekega politike tveganja in posledično menim, da bodo ta podjetja lažje seveda prestala to stisko, sploh glede na to, da v bistvu imajo zelo visoko rast agregatnega povpraševanja. Pa mogoče bi samo še zaključil, preden dam besedo, Andraž. Podjetja na eni strani imajo več naročil, torej količinsko rastejo. In tudi recimo, če na ceni morajo pristati na nekoliko nižjo maržo, bom še vedno rekel, da v letošnjem letu pričakuje relativno dober nominalni izkupiček, ker dejansko rast na količini tako visoka, da bodo prenesli verjetno tudi nekoliko izgube na bruto marži. Ja, vse, kar sem hotel dodati, je, da to, kar si pač rekel, je odlično izhodišče, ko potem gledamo posamične delnice, ki na tej verigi so inflacijski in seveda določene panoge imajo škarje, torej surovine jim naraščajo, ne morejo prevaliti vsega naprej. Recimo, lahko da ima še težave pri ljudeh, in se še te stroški dela povečujejo, določene druge pa pač enostavno so blazno profitirale v tem tako imenovanem reflacijskem poslu, reflation tradu, to so bili recimo rudniki bakra, recimo energetske družbe, druge v bistvu nekak družbe, ki se ukvarjajo s pridobivanjem teh primarnih surovin, določenih kovin, ki se v IT panogi, v celi verigi uporabljajo pri izdelavanju električnih naprav, to je šlo pač res konkretno navzgor, tako da malo boste tukaj previdni, ko lovite v bistvu take zgodbe in se recimo ščitite pred inflacijo na način, kjer berete veliko člankov, da pa je potrebno razpršiti na nek portfelj, ki vključuje to vrstne družbe. Morate vedeti, trg je toliko pameten, da vračuna vsako stvar vsak dan in lahko se zgodi, da nekaj, kar ste vi brali, ne vem, danes je bilo napisan en teden nazaj in je trg že 5krat vračunal noter. Tako da trpele so pa pač določene druge, mogoče industrijske družbe, ki so pač padle noter v te škarje. Mogoče bi tukaj nadaljeval bolj tudi pa z drugim primerom. Zdaj, veliko se potem pač piše zelo tako pavšalno o inflaciji in se ogleda predvsem nazaj, niti se ne gleda tako, kot recimo Bojan rekel, ko vzame 12-mesečno drseče povprečje, pa na nek način gleda, kaj je osnova na osnovo, torej neko daljše obdobje, koliko je bilo, ali je bil to res tektonski premik, ali je to zdaj neka točka na točko. In seveda nek članek, ki je napisan, bo seveda lahko rekel, v zadnjih 12 mesecih je pa, cene stavbnega lesa so šle gor kot raketa dobesedno in to je bilo zelo popularno in teh člankov je bilo toliko, kot hočete, ste jih najdli. Seveda je prišlo tudi zdaj že do manjšega popravka, ampak to samo pomeni, da je volatilnost teh cen toliko velika in to pomeni, da tudi vi tveganje prevzemate, če zdaj mislite, da se boste na 5 let zaščitili pred inflacijo z nakupom recimo tovrstnih delnic. Tako da, Bojan, še ti kaj dodal. Andraž, to si da odlično izhodišče. Cene lesa, to je bilo meni prav zanimivo, ko sem dejansko dobil to vprašanje kot glavni ekonomist. In to dejansko vprašanje novinarja, kje vidite vi cene lesa. Tukaj sem prvo, kar jaz nekako vprašal, tiza, ki me to sprašuje, ki ga vprašal, katere cene pa. Ker morate vedeti, da cene lesa niso globalne. Pri lesu je v bistvu faktor transportnih stroškov kar visoka. In dejansko, ko smo se pogovarjali o višjih cenah lesa, so dejansko imeli svetovni mediji, pa tudi naši, v mislih cene lesa v ZDA.
In dejansko veste tam, da stanovanjska gradnja v bistvu se precej povečala, torej predvsem hišnice, gradnja hiš in posledično so cene lesa pač poskočile. Zdaj, kot rečeno, plačuje te više cene verjetno samo tisti, ki zdaj gradijo nove hiše, ne vsi tisti, ki so jih že recimo ali pa ki jih bodo. Tako da tukaj je recimo en tak tipičen primer neke manipulacije, ki mislim, da morda ni namerna manipulacija, pa bolj izvira iz tega iz nerazumevanja konkretnih piscev člankov na tem področju, ker ti niso naredili dovolj domače naloge, da bi preverili tudi, kako je recimo s cenami lesa v Evropi. Ampak ne vam zaupam, ko sem se sam nekako lotil tega raziskovanja, nekih najboljših indeksov za to surovino niti niso javno dostopni, pač pa je potrebno te podatke plačati. In zgolj to bi nam razkrilo objektivne informacije o tem, ali so se cene lesa tudi v Evropi povečale ali ne. Tako da tukaj je res potrebno ohraniti eno dozo previdnosti, ko beremo te različne članke o različnih spremembah cen blaga. O tem sem se pred nekaj meseci pogovarjala tudi z Egonom Zakrajškom, ki je bil 25 let zaposlen na ameriški centralni banki in je ravno izpostavil noro rast cen v bistvu vseh teh gradbenih surovin in materialov, Po drugi strani pa tudi izpostavil in večkrat poudaril, da bo šlo samo za kratkoročni dvig inflacije in da se bomo potem vrnili nazaj v recimo temu normalno stanje, in je poudaril tudi, da on prej vidi scenarij, ki se odvija na Japonskem že desetletja, ker se ukvarjajo z deflacijo in ne z inflacijo, in pravi tudi, da obstaja zelo velika verjetnost japonifikacije tudi v Evropi. Kakšno je vajino mnenje o tem? Bojan. Evo, daj najprej Bojan, ti pa še jaz. Japonifikacijo. Jaz japonifikacijo razumem kot neke razmere, v katerem se znajde neka država za svojo lastno valuto, ko nekako ne uspe več za monetarno politiko vplivati na višjo gospodarsko rast, ko v bistvu ima že več let ničelno ali pa celo negativno obrestno mero, ki ne spodbuja investiranja, ko dejansko prebivalstvo se krči oziroma ko ni natojeno več trošenja, ko se stara. Ko dejansko Japonska je pač primer države, ki je imela zelo visoko gospodarsko rast, ki do 70-ih, 80-ih, potem so pa seveda zadeve se precej upočasnile, torej za njih je bil šok pok nepremičninskega balona, torej velik del rasti svoje blaginje so črpali iz nekako dviga cen lastnih nepremičnin, takrat, če se to spomnim, so bile priznane te različne zgodbe o 1 kvadratnemu metru nepremičnine na Japonskem, ki naj bi bil več vreden kot neka stolpnica na Manhattanu. In seveda po tistem poku so dejansko se razkrile pri tej državi kar različne anomalije. Dejansko potem je centralna banka želela zopet stimulirati gospodarstvo, s tem, da bi pač ponudila nižje obrestne mere. Ampak kar smo se mi naučili tudi že v Evropi zadnjih nekaj let, je, da dejansko tudi za nizkimi obrestnimi merami ne moremo spodbuditi realnega gospodarstva. Torej namen nizkih obrestnih mer, pa pač politika ničelnih obrestnih mer je, da bi spodbudila investicije, kajti pač stroški zadolževanja ne bi bili nizki. Na drugi strani, da bi destimulirala varčevanje, torej da ljudje, ki so bili navajeni na depozitu, bi 2%, pa recimo, če dobijo nič ali pa celo negativno obrestno mero, da ne bi ta denar plasirali v realno gospodarstvo. To pomeni, da kupijo realne nepremičnine. Ampak kar se dogaja, kot sami vidimo, je, da država nima orodja, da bi vplivala na naše odločitve. Torej, kar se seveda je zgodilo na Japonskem, je, da ne glede to, kaj centralna banka naredi, je to samo vplivalo, da se vlagatelji prestavili iz najbolj varnih naložb na druge vrste naložb, govorim finančnih naložb, medtem ko na samo realno gospodarstvo to ni imelo veliko vpliva. So pa Japonci v preteklosti poskušali zagnati tudi gospodarstvo z fiskalnimi ukrepi. Premier Abe je tudi večkrat s tem poskusil v preteklosti, pa tudi tam so bili uspešni, ampak zgolj na kratek rok. Torej zgolj takrat, ko je država močno povečala fiskalni primanjkljaj in so ga centralne banke lahko monetizirale, so takrat nekako uspeli imeti neko višjo četrtletno gospodarsko rast, potem pa je ta učinek nekako splahnel, ko so recimo šli z dvigom DDV-ja
zmanjševati to javnofinančno luknjo, so potem zopet vplivali na padec domačega povpraševanja in zopet je bila gospodarska rast nizka. Dejansko japonski scenarij res bi rekel je relevanten predvsem za neke ekonomije, ki nimajo neke dolgoročne gospodarske rasti in tukaj glavni problem konkretno Japonske je pretežno demografske narave. Japonska zaradi svoje specifike jezika tudi ni ravno priseljenska država, to je recimo čisto nasprotno glede na ZDA, kjer v bistvu število prebivalcev se še vedno povečuje. Pa ne boste verjeli tudi v Sloveniji, no, če gremo malo na naš kontekst, se število prebivalcev še vedno povečuje, tako da recimo za nas konkretno ne vidim takšnega japonskega scenarija, kot bi ga recimo videl za kakšno večjo drugo evropsko državo, ki pač se dejansko sooča z starim prebivalstvom oziroma nima nekega priseljevanja. Mi dejansko smo v nekem drugem kontekstu vseeno nekoliko boljšem. Tako da, ja, je pa japonski scenarij predvsem zdaj mišljen v smislu globalnega gospodarstva, a bodo dejansko lahko centralne banke še kdaj normalizirale obrestno mero. Namreč zdaj je velik izziv, da imamo zelo veliko javnofinančnega dolga in vsi vemo, da koliko centralne banke zopet normalizirajo svojo obrestno mero, zato bi se verjetno odločile, če bi pretehtale, da je gospodarstvo pregreto oziroma da je rast cen nekje nad 2%. Tukaj tudi sami vemo, da imajo oni lahko relativno fleksibilne možnosti, lahko gledajo inflacijo kot HICP inflacijo, ki je nekoliko drugačna kot od te inflacije, o kateri smo se prej pogovarjali. HICP inflacija je vezana konkretno na eno območje. CP inflacija, o kateri smo se pa prej pogovarjali, cene potrošnikov, pa dejansko merijo v bistvu porabo gospodinstva. Tako da CP inflacija konkretno meri, koliko mi Slovenci povprečno porabimo za blago pa storitev doma in v tujini. HICP inflacija pa pomeni, koliko se povprečno spremenijo cene samo v Sloveniji. Tako da to je recimo tudi ena kar pomembna zadeva, kajti med tema dvema indeksoma so določene občasne spremembe, pa zelo pomembna zadeva je to, kar zelo malo ljudi ve, da ta HICP inflacija, ki je vezana na eno območje, torej na eno državo, tam se uteži vsako leto spremeni. In zaradi pandemije so se letos spremenile, medtem ko pri CP inflaciji, torej neki naši lokalni, nacionalni, ki meri porabo pač tipičnega Slovenca, pa se te uteži, mislim, da na 3-letno obdobje osvežijo. Tako da vse te zadeve, veste, vplivajo na to, kako sploh merimo aktualno spremembo cen. Pa še ena zelo zanimiva zadeva je, pozorni bralci oziroma poslušalci boste šli tudi verjetno na Statistični urad Slovenije pogledati bazne indekse in boste videli, da ima Statistični urad prav opozorilo pri določenih mesecih, da so imeli težave pri pridobivanju cen konkretnih storitev, kajti seveda zaradi zajezitvenih ukrepov določene družbe niso delovali in tudi niso sporočale konkretno teh podatkov Statističnemu uradu. Tako da to so vse take zadeve, ki so morda lahko za vas nerelevantne, ampak vedenje o tem, da je ta zadeva kar kompleksna, pa mislim, da je prav, da se vsak od nas o tem vsaj seznanja, da ne živimo v neki ignoranci, ampak da si zna vsak lepo pogledati, kajti zadeve so relativno dobro obrazložene. Tudi na Statističnem uradu imajo strokovnjaka, ki to pripravlja, je na voljo za pogovor, tam je telefonska številka in seveda javnost ima pravico in tudi seveda dolžnost, da izvaja to funkcijo in dejansko kontaktira Statistični urad, kajti njihova pač uradna vloga je, da spremljajo gibanje cen in verjamem, da so na voljo tudi za kakšna takšna pojasnila. Ja, v bistvu, mogoče bi jaz tukaj noter dodal eno stvar, kar se tiče dojemanja mogoče inflacije. Zdaj, jaz bi rekel, da tukaj, če povprečnega državljana pogledam ali pa ko se jaz malo pogovarjam, kako se dojema inflacija, je avto in hiša, da se malo pohecam. Bolj ali manj, pa hrana mogoče. Tam nekje smo. To pomeni, zdaj vidimo novico, dražijo se stanovanja v Ljubljani. Inflacija raste. Podražilo so se stanovanja 10, 15, 20%, kaj se jim odvisno, na katerih zdaj segmentih spet gledaš en del Ljubljane, recimo. Ampak dejstvo, da je treba povedati, da sama cena kvadratnega metra stanovanja ni vključena v košarico, pač vključeni so neki življenjski stroški, ki so pripisani lastništvu nepremičnine. Lahko bi si, če že hočete, lažje si predstavljajte, če je strošek vzdrževanja nekega imetništva, lahko gledate najemnino ali pa kredit plus stroški, zdaj Bojan mogoče metodološko točno povedal, kaj gre noter inflacijo, ampak ti moraš gledati
ne vem, na nek bizaren način bi celo rekel, da so se stroški znižali, ker se je obrok lahko znižal ali pa najemnina, čeprav kar ne pomeni, da ni cena nepremičnin zrasla. Ne? In ljudje dostakrat, ko rečejo inflacijo, vidijo to premoženjsko inflacijo, cen stanovanj, tako imenovanih hard assetov, potem avtomobilov, ki so se recimo podražili, ok, to gre noter v košarico. Ne? In v bistvu reče, inflacija prihaja, želim se zaščititi. V bistvu ga je pa strah, da se bo neka dobrina ratala nedostopna, ki pa ni v tipični košarici. Bom dal primer, obrestne mere so ves čas padale, čeprav so cene nepremičnin rasle in zdaj, če bi gledal, koliko likvidnosti na mesec ste rabili, da ste kupili stanovanje na trgu, vse je zmer težje, ne? Ampak ni šlo pa to gor, obrok ni šel za 50% gor, čeprav so šle v bistvu nepremičnine gor za 50% in zdaj še grozi. Recimo, bom dal samo en primer, kjer mogoče je dejansko problem s ponudbo in to je nepremičninski trg. Ravno včeraj sem bral članek v Wall Street Journalu, da je povprečna cena hiše v ZDA zdaj v tem merjenju zadnjem skočila za 20%, tako v trenutku. Pa moramo še eno stvar vedeti, Američani lahko plačajo samo 5% tega lastne udeležbe pri nakupu, pa še to mnogim ne znese več. Ne? Tako da, je to začasno, ali bo to trajalo x časa, kakšni so primanjkljaji, to je pa nek kritičen ta hotspot, ampak potem se pa za vse tiste, ki so v tem kotlu noter in v bistvu jaz sočustvujem, ker enostavno ne more priti do normalnega bivanskega prostora, v bistvu norijo, preberejo par člankov in reče, da se moramo pa mi pred inflacijo zaščititi. Ne, mislim, to ni zdaj generalna inflacija, to je težava nedostopnosti stanovanj, ki se ne rešuje ali pa se ni reševala dovolj zgodaj in zdaj imamo problema. In ta zgodba, potem še olje na ognju se pa doliva, to je pa mogoče manipuliranje inflacije, so pa te zgodbe z raznimi ležarinami. Jaz iskreno mislim, da ta ukrep ECB-a, bom šel on full record, je blazno škodljiv za prebivalstvo. Ker v bistvu kaj povzroča, govori, dajte nekaj z denarjem narediti in na nek način lahko rečemo, da celo stimulira za inflacijo v tem obdobju, dajte to zapravljati, ne, ravno zdaj smo to uvedli, ravno zdaj morate to kupiti in potem je to neka spirala tudi nekih člankov, ki se upravičujem, inteligentno analizirajo, kaj se danes dogaja na trgu, ne ločijo novograden, starograden in res to je taka čista norišnica rata iz tega ven, ne. Tukaj pa je recimo en tak tipičen primer, kako tukaj inflacija lahko podžge, ustvari neko tesnobo pri nekomu, zdaj to treba narediti, ker kaj če bo dražje, to je pa to pričakovanje, neke lastne inflacije, kaj če bo moj hiša, ki jo želim kupiti, vsako leto dražja za 10%, a ni potem boljš, da to danes kupim, ne, in potem še vsem prijateljem poveš. In nekje se to pač lahko začne, če ne pride ponudba. In potem še x strokovnjak reče, ponudbe ne bo 10 let ali pa kaj, svem kaj, zakaj bomo zdaj čakali? Ne? Vzamemo vse in kuhinjsko korito, rečejo Američani, in vržemo vse noter v nakup stanovanja, da se malo pohecamo. Ne? Tako da to recimo ta dojemanje in večina te panike, iskreno povedano, jaz vidim iz tega konca, kjer ljudje dejansko, mali s korone so tudi ugotovili, da nimajo optimalne bivanske površine in zdaj bi kupili in zdaj vsi naenkrat v vrsti stojijo ravno zdaj, ne vem, teh 6 do 12 mesecev bi vsi kupali. Ne? In seveda, vi z veseljem dvignete cene in se smejite vse do banke, bi rekel. Ne? Jaz bi tukaj še dodal, Andraž. Mislim, da smo v obdobju, ko bi rekel, mislim, da ima angleški zelo dober izraz, keeping up with the Joneses. Ne? Torej, kaj dela sosedje, da tudi tebe potegne. Ne? Če se pač njihov otrok, ne vem, igra tenis, želi tudi tvoj, recimo. Ne? In zdaj enako, sosed kupuje, ne vem, prijetno hišo, avto in tudi mi malo nervozno pogledujemo. Ne? Mogoče nas že žena malo takole opominja na kakšno tako situacijo. In so socialno mreže en tak fenomen, kjer še bolj spodbuja, ne? Kako bi rekel, potrošništvo oziroma primerjanje drugega s drugima. Ne? In tako da to bi jaz rekel, inflacija določene mere je socialni fenomen, bodimo pošteni. Moram pa nekaj zelo zanimivega povedati, no? Glede merjene inflacije, oziroma tega indeksa HCP. Kot veste, Evropska centralna banka nekako izvaja svojo monetarno politiko, da pač spremlja gibanje cen. In tukaj bi rad povedal, da sem jaz konkretno, ker je bila Banka Slovenije en dogodek, sem predlagal čisto konkretno revizijo HCP indeksa, kajti v praksi je drugače sestavljen drugače kot ameriški CPI indeks. Torej v Ameriki mislim, da cene nepremičnin oziroma imputed rents predstavljajo že 15% samega indeksa. V Evropi mislim, da zgolj 2 do 3%. In posledično, točno to, kot je Andraž povedal,
ljudje ne čutijo dviga cen nepremičnin v inflaciji, v praksi pa se s tem soočajo. Ne? In tukaj sem jaz dejansko dal predlog, da se tudi HICP indeks upošteva konkretno tudi spremembo cen nepremičnin v primernejšem deležu, ki konkretno odraža, koliko potrošnik seveda da za neko posojilo oziroma koliko plačuje več za najemnino. Tako da tukaj konkretno sem dal poziv, ampak kot rečeno, statistično gledano je to nekoliko kompleksna operacija, ni tako enostavno slišati, kot sem povedal, ampak je pa en korak k temu, da bi pa morda šli, seveda če bodo še v kateri drugi ekonomiji evropskega območja to podprli, da bi dejansko ECB to implementirala in bi dejansko bolje merili spremembo tega, kar mi potrošniki čutimo. Kot zanimivost pa to, mislim, da v Sloveniji 3/4 nekako gospodinstvo živi v svoji lastniški nepremičnini, kar je relativno visok delež. Skoraj 90% je takšnih. Ne? No, ko se govorimo zdaj o osebni inflaciji, 70 000 cen je vključenih v izračunu tega indeksa. Imamo vse od živilskih, neživilskih, potem imamo elektriko, energijo, nafto, vse skupaj tako v tej košarci noter vključeno in vse to nas v bistvu kot posameznike se ne dotika, ker pač ne konzumiramo vseh teh storitev oziroma dobrin. Ne? Osebna inflacija. In to osebno inflacijo mi lahko tudi izračunamo ob pomoči kalkulatorja. Povezavo do tega kalkulatorja, ki ga je naredila ECB, bom objavila tudi v opisu podcasta. In večkrat smo danes že omenjali to osebno inflacijo. Kakšen je vaš pogled na to osebno inflacijo, oziroma a ste vidva že kdaj izračunala svojo osebno inflacijo? Andraž, a si izračunal kdaj? Ne, nisem šel računati, definitivno pa ta koncept je, kar se tiče posameznika pa mikrocelice v gospodarstvu, pomemben, pa bom razložil. Ne. Če ste vi podedovali ali pa ste že odplačali kredit za nepremičnino, v kateri živite, potem od vašega razpoložljivega dohodka bo šel zelo majhen delež za vzdrževanje, recimo neke stroške, neko porabo, ki bo vezana na to nepremičnino. Če boste pa zdaj želeli kupiti novo gradnjo, vam pa lahko to požre tudi do polovice vašega razpoložljivega dohodka. Torej, vaša poraba, skozi porabo v bistvu na nek način, boste izjemno občutljivi na neke spremembe, ki bojo vodile v to, da bo še več tega razpoložljivega dohodka šlo za to. Tako da zato jaz to razumem. Zdaj, neko tehtanje v agregatu ne odraža pozicije posameznika. To je dejstvo. To tako kot, ne vem, banalno, če boste naprej probali predvideti nek paket počitnic, bo tudi všeč samo določenemu odstotku populacije, drugi bi pa čist nekaj popolnoma drugačnega. Predstavljate si, kada zmešate en paket za vse skupaj. Zdaj, koliko ljudi bo zadovoljnih na koncu, ne vem, pač nek procent bo, a bo v resnici večina. Težko da bo. Zdaj, včasih mogoče v stari Jugoslaviji, ko smo imeli malo večje probleme z inflacijo, se malo pohecam, je bilo malo manj opcij, smo malo ven hodili tudi v tujino, čez mejo, razen po banane, se malo pohecam. In v bistvu je bilo manj opcij, pa še zmeraj je bilo nekaj izbire. Danes je to cel svet. Tako da zelo veliko teh mikrocelic, zelo različno, ali želite postati lastnik, ali ste že, to so izjemno različne stvari. Tako da brez težav se na eni vrtni zabavi hitro skregamo, zakaj en misli, da je inflacija, drug pa misli, da je ni dovolj, ali pa kaj takega, da se malo pohecamo. Tako da to je pomembna stvar. Mislim, da bi vsak moral neko prihodno porabo pogledati in se vprašati, kakšna tveganja obstajajo in kako jih lahko na nek način vključimo v prihodne planiranje svojih denarnih tokov. Tukaj so tudi vprašanja dohodkov, ali lahko rastejo ali ne rastejo, koliko razpoložljivega dohodka imam na voljo, koliko lahko varčujem, kako to počnem. In pač ljudje, ki sem pridejo, ki pogledajo tisti indeks na SURS-u, Statističnem uradu Republike Slovenije, rečejo, kaj je to zdaj na številka, jaz imam čez nekaj drugega pred sabo. Bojan, izvoli. Jaz moram povedati eno zanimivost. Zakaj je moje mišljenje, da takrat, ko imamo nekoliko višjo uradno inflacijo, da je ta mogoče celo malo precenjena. Potrošniki, mislim, da sploh slovenski, smo se izkazali kot relativno fleksibilni. Veste, Slovenija je majhna država, Slovenija niso ZDA. Zelo enostavno je iti na mesto Ljubljana kupiti v nek sosednji kraj.
druge sosednje države niso daleč in posledično, kar se je zgodilo v preteklosti, takšnih epizodah, recimo, ko so bile cene določenih storitev višje, so potrošniki zelo hitro našli substitut. Recimo v preteklosti smo imeli ta trend, ko so številni novi trgovci odpirali trgovine in je zelo veliko ljudi, in so trgovci dejansko nam sporočili, da so v bistvu potrošniki razpršili svoje nakupe med več trgovin in dejansko, kako bi rekel, v sami inflacijski košarici ni bilo odražen tudi ta trend, da so pač tekom leta ljudje, določena kategorija seveda prebivalstva, se odločila, da bo pač kupovala, ne bom rekel izdelke z nižjo kvaliteto, ampak private label izdelke, generične izdelke, tiste, ki pač nimajo blagovnih znamk, in so posledično na ta način si znižali osebno inflacijo. Tako da jaz, ko sem nekako to tudi v praksi videl, da se s tem kar nekako strinjam. Tako da tukaj trgovina je recimo en tak lep primer, kjer bi jaz rekel, da bo narejeno vse, da te inflacije ne bo, tudi internetna trgovina omogoča boljši pregled nad cenami, večjo konkurenco, pa kot rečeno Slovenija je majhna, tako da jaz z tega vidika res ne vidim neke verjetnosti, recimo, da bi trgovci imeli slučajno nek dogovor, s katerimi bi posod dvignili ceno moke. Mislim, da je za kaj takega zelo majhna verjetnost. Bom pa rekel, se pravi, v preteklosti, govorimo še v času Jugoslavije, pa predtem, je bila tudi trgovina drugačna in tudi potrošniki so pač hodili pretežno v isto lokalno trgovino. In seveda takrat je bila izkušnja drugačna. Zdaj pa dejansko imamo te trende, smo tudi mi potrošniki smo predvsem bolj mobilni, tudi včasih lahko naročimo prek internetne trgovine kaj iz tujine, da se v bistvu potem te zadeve na končnih cenah toliko ne pozna. Tako da to so res te strukturni premiki, zaradi katerih sem jaz kar nekako prepričan, da nekih visokih epizod inflacije ne bomo videli. No, do Jugoslavije, banan, švercanja in drugih ekscesov, ki so se dogajali v času Jugoslavije, še pridemo. Prej bi pa rada omenila, kako dojemamo inflacijo mi kot posamezniki in kako se to dejansko razlikuje od dejansko izmerjene inflacije. Eno super raziskavo sem našla, ki v bistvu prikazuje, da je to dojemanje inflacije posameznika odvisno od plače. Tisti z višjimi dohodki manj čutijo inflacijo kot tisti z nižjimi. Potem od spola ženske bolj čutijo inflacijo kot moški. Mogoče zato, ker več hodijo v trgovino z živili, se hecam. Potem glede na izobrazbo, više izobraženi manj čutijo kot manj izobraženi. Zanimivo mi je bilo pa glede na starost, ker ni bilo nekih drastičnih sprememb med recimo mladimi in najstarejšimi. Nekako enako čutijo to inflacijo. Kakšen je vajen komentar na to? Andraž, devati. Vsak gleda svojega zornega kota, in mogoče imajo te različne skupine, ki si jih omenjala, po starosti, po spolu, po socialnem statusu, po premoženju, po dohodkih. Seveda, vse je logično, večje dohodke imaš, manj te bo mogoče bolela, neka določena specifična inflacija, ki prihaja ravno z tega surovinskega dela. Zdaj, to je recimo še zlasti v ZDA primer, ki ni toliko trošarin kot pa recimo v Sloveniji. Tam je bencin toliko pocen, če imate enkrat že nekaj $1000 na mesec plače, je to tako čist brezvezano, iskreno povedano. Ko bi šel po sendviču, meni se je enkrat zgodilo, da enostavno sem mogel ciljno natankati Rent-A-Car in ker sem rekel, pač natanko 10 litrov, sem šel v bistvu do čez toliko, kot sem hotel natankati, ker je res toliko pocen bilo in sem rekel, kaj sem zdaj stran $10 vrgel v resnici, ker pač samo nek minimum limita. Tako da to se dejansko ne pozna pri nekom, ki gre pa iz meseca v mesec, pa to bistveno bolj občuti. Tako da je ta neka občutljivost, dajmo reči, da tukaj pride v igro nek minimalni življenjski standard, nek minimum, ki ga rabi za življenje in ta nujno vključuje tudi določene dobrine. Vidimo, da se je tudi pri nas v Sloveniji tudi na nek način zakonsko povečeval v zadnjih letih. In zdaj, če vzamemo to za nek proksi, če ima bliže ste temu standardu, bolj vas bo bolelo, če bo dejansko prišlo tudi do podražitve tega, rekel,
tako imenovanega definiranega minimalnega življenjskega standarda ali pa minimalne plače, če želite, ne vem, je nekako tako zelo blistati dva koncepta. Če imate manj lufta, več vas bo bolelo. Tako da to razumem. Ok, zdaj ženske, moški, se vemo, da smo zdaj v emancipaciji, pa da vsi na nek način imamo enake pravice, ampak očitno, ne vem, še zmeraj drugače malo gledamo na svet. Zdaj, zakaj, ne vem, ali to kulturološko, ali pač enostavno, pač tako je, a ne, ali pa zato, ker so ženske mogoče vseeno bolj čustveno inteligentne, pa bolj občutljive, gledajo vsak evro, zdaj ne brati stereotipov gojiv, ampak ta raziskava tako nekako na ta stereotip zdaj namiguje. Ne? Ženske so, ne vem, bolj preudarne, gledajo vsak cent, mi pa malo zaokrožimo, da se pohecam. Ne? Zdaj ne vem, ali to drži ali ne, pač tako malo mi deluje ta. Ne? Ena stvar, ki me malo presenetila, je to, da se po starostnih skupinah gledajo stvari podobne, ker to bi bil pa skoraj mal fenomen zame, da bom tako rekel, da različne generacije isto gledajo inflacijo, še zlasti zdaj ne vem, za katero regijo ali pa državo je bila ta raziskava narejena, ampak Evropa, no, recimo v Jugoslaviji zagotovo starostne skupine ne bi enako na inflacijo gledale, razen če bi bila totalna opranost možganov vse do mladih generacij, ker bi jim detki, babice, starši in vsi isto zgodbo prodali, no, da se malo pohecam še iz časov bivše države, kjer so imeli pa inflacije v najhujših obdobjih, ki so šle globoko v visoke dvomestne številke in smo brisali določene ničle iz bankovcev praktično stran, smo imeli stare nove dinarje in morate se zavedati, jaz sem to doživel, ko sem bil zelo mlad, ko sem pomagal moji teti v eni trafiki in so se tam razglednice na Bledu prodale z znamkam in se še živo predstavljam pogled na nemških turistih, ki jim bilo ni jasno, zakaj bojo dva bankovca, da enem mislim, da je bilo 20 dinarjev, na drugem pa 20,000 dinarjev, pa popolnoma enaka sta zgledala. Ne. Dejansko sta bila. Ne. Zgodbo je pa bilo, da so umikali iz cirkulacije tiste z večjimi ničlami, zato da bi ljudje dejansko lahko računali in smo mogli vzeti prst in une 3 ničle pokriti, zato da smo grunto, da je to isti bankovec v osnovi po vrednosti, ne v tisti točki. No. Tako da smo redno prikrivali tiste nule in potem smo vsi zmajevali z glavom, znamka stane 20,000 dinarjev ali ne vem, koliko je bilo takrat, kakorkoli, no, to je bilo, to so bile pač te stvari, ne vem, če si to zapomniš, ne, če danes naše otroke vprašajo, kaj zdaj ti govoriš, mi lahko daš mir, da se malo pohecam. Ti, Andraž, če te lahko tle prekinem, jaz v bistvu tudi nimam spomina na hiperinflacijo v času Jugoslavije. Takrat, na zadnje, ko smo imeli hiperinflacijo, je bilo leta 1989, takrat je bila 55%. Jaz sem bila takrat stara 10 let, jaz moram priznati, da se ne spomnim se pa tolarjev, pa bonov, pa nemških mark, prehoda na evro se tudi spomnim in glede na to, da letos praznujemo 30 let oziroma 30. rojstni dan, tudi marsikomu sem prepričana, tudi vama, da ste že parkrat Jugoslavijo omenjali in v bistvu to obdobje hiperinflacije. Mogoče lahko to omenimo, ne vem, jaz konkretno iz tistega obdobja se zelo spomnim, kako so bombe padale na Karavanke, takrat jaz sem živela v stolpnici čist zraven in sem lahko z okna oziroma z balkona to opazovala in moram priznati, da je bila to kar grozna izkušnja. Ne spomnim se pa recimo tega, kar si ti govoril, da smo prekrivali 3 ničle, tega se pa recimo ne spomnim, ne? Ja, sorry Boran, če malo v bistvu sem ugrabil to debato. Ne. Jaz tudi takrat nisem doživljal kot nujno, malo sem že doživel to inflacijo, ki me je, ne vem, mama poslala v trgovine še par let predem. Ne. Jaz sem letnik 77, sam to, kdo to si vedel, kdaj sem se rodil. In v bistvu pač se je videlo, da sem malo več denarja rabil pač iz mesec v mesec, bolj se je pa to videlo, ko si šel ti v Avstrijo in starši so se peljali z malo obmejnimi in si ti rabil šilinge in seveda, kaj je bilo, dinar je zgubljal vrednost in pol si kar naenkrat hotel čim več imeti v šilingih in to sem tam tlačil vse žive čudne svoje kotičke, zato da se je pol nekaj nabral, ker zmeri nekaj ustal, pa sem kakšen kovanc dobil, pa sem tist gledal, ampak to sem pa pol opazil, da je bilo zmer več dinarjev vreden. Ne? In Sveti Gral se nam je pa zgodil eno kratko obdobje, ki je takrat vlada fiksirala, jugoslovanska na šiling dinar, ne spomnim se točen, ampak dejstvo, nekaj časa je bil dinar konvertibilen, to je bilo pa kam meka. Takrat smo vsi šli čez mejo in hoteli čim več kupiti, ker nihče ni verjel, da bo dinar v bistvu
držal to vrednost in dejansko to tudi ni zdržal, ker ni mogel, ker enostavno je prek tekočega računa denar odtekal ven z države, normalno, ne sam prek podjetij, vsi so devize hoteli kupiti in iti v shopping, po domač povedan. Tako da to ni zdržano in od tam naprej šlo gospodarstvo zelo strmo navzdol, serijo težav v bankah, spomnimo se, vemo, zakaj imamo novo Ljubljansko banko, pa novo KBM in vse te stvari so bile zelo problematične. Tako da ni bilo pa mi dnevno kot otroci nismo čutili, ne vem, cene življenjskih potrebščin so se pa maja povečale za toliko pa toliko, to nas ni zanimalo, ampak tam, ko je bilo pomembno na škupu Lego kocke, ne, pa koliko, da toliko mu dovolj šilingov, pa koliko časa si rabil, tam si čutil na nek način, ker je udaral skozi tečaja. Ne. To, da imamo mi danes evro, trdno valuto v globalnem pomenu, jaz mislim, da se marsikdo, premalo spoštovanja imamo do tega, kakorkoli nam marsikaj ni všeč, kar EU počne, pa kako to počne, to, da bi zdaj recimo nazaj se prestavili na tisto, kar smo imeli, ne vem, kaj bi se to na dolgi rok zapeljalo, ampak dejstvo, da takrat je ob skupni državi, ko vemo, koliko prebivalcev je imela in kakšno gospodarstvo bi bilo to danes, v bistvu so nastajale težave. Ja. Bojan, kar izvoli. Bojan. Smo že pri menjalnem razmerju evro-dolar. Ne vem, koliko ljudi recimo ve, ko se pogovarjamo o gibanju cen surovin, največkrat omenjamo dolarske cene. Namreč surovinski trgi so v osnovi osnovani na dolarju. Ampak če imamo v mislih, da recimo v letu dni dolar izgubil okoli 10% vrednosti napram evru in smo mi uvozniki surovin, tako kot Američani, lahko rečem, da je ta škoda zaradi višjih cen surovin precej bolj prizadela Američane in bo bolj vplivala na njihovo inflacijo kot na našo, kako se reče, te uvožene inflacije. Tako da z tega vidika, kot Andraž omenja, ni včasih imeti slabo močno valuto. Pomembno pa seveda samo, da zaradi premočne valute ne postanemo nekonkurenčni, ampak bi rekel, da vseeno Evropa ima izdelke in storitve, kjer smo zelo konkurenčni in seveda pri strojih, kako bi rekel, kompleksnih proizvodih tudi ni veliko konkurence in tam dejansko lahko dosežemo boljše cene, namreč zadeve niso enostranske. Močna valuta seveda pomeni to, kar uvozimo v drugi valuti, zato odštejemo manj, na drugi strani pa, ko izvozimo to na drug trg, seveda moramo tudi zaračunati potem nekoliko več. Tako da v bistvu smo potem nekoliko manj konkurenčni na izvoznih trgih, ampak vseeno, jaz rekel, da tudi podjetja, tiste večje multinacionalke se seveda zaščitijo pred temi menjalnimi tečaji in potem v bistvu ni tako velikega učinka, kot je pa to recimo še veljalo v preteklosti. Pa bi vseeno povedal še malo svoje mnenje glede te študije, Marja, ki si jo omenila. Torej, ja, inflacija se razlikuje odvisno glede na dohodke in glede na izobrazbo. Tukaj mislim, da je kar visoka korelacija med izobrazbo in pa dohodki, tako da to pojasni, da je sprememba enaka pri obeh teh kategorijah. Je pa seveda vezano tudi na to, da verjetno tisti, ki več zaslužijo, so bolj izobraženi, tudi namenijo manjši delež recimo hrani in pijači, pa alkoholu, pijačam in tobaku, to so recimo dve kategoriji, kjer je kar nekaj razlike. In ko sem pogledal recimo povprečno gibanje cen v Sloveniji v zadnjih 10 letih, sem ugotovil, da so se cene v povprečju letno povečale za 1%. Če pa gledamo cene hrane in brezalkoholnih pijač, so se te cene v povprečju povečale za 2,4%. Alkoholnih pijač in tobaka pa za 3,2%. Torej, hočem to povedati. Tisti, ki imajo nekoliko seveda manjše dohodke, namenijo večji del svojega proračuna hrani, pijačam, alkoholnim pijačam, tobaku in posledično seveda bolj čutijo inflacijo in to je povsem logično oziroma legitimno. Ne? Seveda se pa to odraža zgolj v njihovi individualni inflaciji, seveda ne pa v povprečni inflaciji. Kar se pa tiče med moškimi in pa ženskami, tukaj sem pa tudi kar veliko študij že zasledil, je pa to vezano tudi na to, da ste ženske bolj nekako vezane na blagovno znamko, ki ji zaupate. Torej, za moške je večja verjetnost, da bodo zamenjali blagovno znamko zaradi spremembe cen, kot pa za ženske. In posledično je tudi v bistvu nekako zaslužek v obliku trgovine, pa tudi proizvajalcev z vami nekoliko višji. Tako da dejansko tudi to mogoče malo pojasni, zakaj bolj čutite inflacijo kot pa moški. Zanimivo. Še ena razlaga.
A lahko mogoče še govorili, Andraž, ti si omenil življenjski standard, ne? No, poiskala sem tudi raziskavo, ki v bistvu prikazuje, kakšen življenjski standard imamo Slovenci v primerjavi z drugimi državami v EU. In ugotovitev je, da imamo nižji življenjski standard od povprečja 27-terice EU-ja, tako kaže podatki Eurostata. Najboljši življenjski standard imajo v Luksemburgu, sledi Irska, Švica, Norveška in tako dalje. Recimo pred Slovenijo so tudi Malta, Češka, Cipr. Na repu lestvice so pa denimo Albanija, Bosna in Hercegovina, Severna Makedonija, Srbija. Zdaj, kako se izračunava življenjski standard? Tako, da se oceni cene izdelkov in storitev v vsaki državi glede na prihodek, pri čemer se uporabi fiktivno valuto, imenovano standard kupne moči. S primerjavo med BDP na prebivalca in standard kupne moči dobimo pregled življenjskega standarda v državah EU, piše na Eurostatu. Torej, kakšen imate pa vidva občutek, da je v Sloveniji življenjski standard? Dostikrat se pogovarjamo, slišimo tako, ko se ljudje med sabo pogovarjajo, pa rečejo, danes je življenjski standard bistveno slabši, kot je bil nekoč. Zakaj nimamo takšen življenjski standard, kot ga imajo v Avstriji ali v Nemčiji? Kako komentirate to? Jaz mogoče tukaj prevzel besedo. Torej, uradni podatki so bili zanimivo osveženi ravno pred nekaj dnevi, torej nekje v sredini junija, in kažejo, da smo v Sloveniji na 14. mestu med 27 evropskimi državami po pariteti kupne moči na prebivalca. Torej, smo nekje 12% povprečju manj premožni, oziroma je naša blaginja povprečju za 12% nižja, kot je blaginja povprečnega Evropejca. Če pa pogledamo zgolj nominalno primerjavo bruto domačega proizvoda na prebivalca, je pa razlika večja. Tako da posledično pri nas je povprečna raven cen storitev blaga še vedno nižja kot v povprečju v EU, zaradi tega lahko z istim evrom, ki ga zaslužimo, pri nas živimo nekoliko bolje. Tako da to je kar zelo pomembno izhodišče. Seveda je pa to, tako bi rekel, zelo odvisno seveda od tega, ali seveda posameznik, kako bi rekel, ima službo v srednje slovenski regiji ali mogoče v kakšni drugi. Torej v bistvu tudi v Sloveniji, ki je majhna država, v bistvu kje človek živi oziroma kje dela, pojasni kar velik del razlike o tem, kako dobro živi. Velik del razlike pojasni tudi dejstvo, ali seveda posameznik nepremičnino dobi neodplačno od svojih staršev, bodisi od starih staršev, ali pa v bistvu si jo ustvari sam. Tako da, kako bi rekel, precej, tukaj je pač zelo veliko primerjav oziroma veliko različnih zgodb, ampak v osnovi pa vsaj nekje v vsaki državi tako velja. Pač v regiji, kjer so dohodki visoki, običajno velja tudi, da so pač cene blaga, storitev, tudi nepremičnin nekoliko višje. Ključen del razlike pa ravno predstavljajo cene nepremičnin. Mogoče cene blaga so še nekako podobne, če gremo recimo v trgovino v Mursko Soboto ali pa v Ljubljano. Pri storitvah je pa že razlika drugačna. Cene frizerskih storitev so verjetno v Murski Soboti vsaj za 30% nižje, kot so v Ljubljani. Če bi pogledali recimo v ozadju, kaj je razlog, bi prišli fascinantno pogosto tudi do tega, da je mogoče tudi cena nepremičnin tista, ki potem vpliva na različno ceno frizerskih storitev. Cene najemnina, ki so seveda izvirajo iz različne cenih nepremičnin, v bistvu vplivajo potem na končno ceno frizerske storitve. In to so recimo take stvari, ki jih je tako nekako zelo zanimivo gledati in opazovati. Hkrati pa vemo, da je majhna verjetnost, da se bo nek povprečen Ljubljančan odpeljal na striženje v Mursko Soboto zgolj zaradi tega, ker ima pač tam za 5 evrov nižjo storitev. Kajti so še stroški transporta povezani s tem, pa seveda tudi njihov lastni čas. Kakšno drugo storitev pa se že toliko potrudi in se odpelje na drug konec? Recimo zobozdravstvene storitve so na kakšnem Gorenjskem ali pa kakšnem drugem koncu Slovenije bistveno bolj ugodne kot pa v Ljubljani ali pa v srednji Sloveniji, recimo temu tako. To zato, da se malo pohecam, to zato, ker tam je ordinacija že tako cenejša,
pa 3-krat manjša kot v Ljubljani, da se malo pohecam. Ampak mogoče bi sam še na brzino dodal, sem zelo kratek. Tukaj sta dva koncepta. Ena so tradables, to pomeni neke dobrine in storitve, ki v bistvu so v nekem čezmejno, v bistvu se izmenjujejo in kupujete bolj ali manj iz nekega skupnega bazena. Ne? In tukaj je zelo težko, razen za ceno neke najemnine pri trgovini, recimo, ampak če bi bila online trgovina, recimo, je dosto vseeno v Nemčiji in v Sloveniji različna cena. Ne. Tukaj dejansko država, ki ima v osnovi više dohodke, ima boljši standard, ker tudi recimo, ne vem, izkušnje moje, tudi če gremo v trgovino v Nemčiji kupovati, ne vem, hrano, ne bo neke razlike, če iskreno povem. Celo ceneje lahko, ker večje količine kupujejo. Ne. Čim pa pridemo na nivo storitev, ki so pa non-tradables, ne morejo se ponujati čezmejno, so lokalne, tukaj dane, tukaj se pa zlasti pri majhni državi hitro lahko zgodi, da je pač manj konkurence, neka ponudba, kaj bolj toga, ali pa pač enostavno neka ekonomija obsega, ki že v osnovi deluje drugače v manjši državi na nekih segmentih in tukaj zato, da ti ponudniki lahko ustvarjajo normalno maržo, so včasih te storitve lahko v relativnem pogledu tudi bistveno dražje, kot pa v neki drugi državi, ki je ali večja ali pa bolj premožna. Zdaj, kako je Malti tam ratal, to vam ne znam povedati, če si iskreno povedal, ker to je malo izjema, ki upam, da potrjuje moje pravilo, ne vem pa kaj točno noter, mogoče imajo pa bolj dinamičen, ne vem, trg najemnih nepremičnin ali pa česa drugega in se pač to nekako, ne vem, lažje si privoščiš najem, stanovanje, bivanje, ne vem, mogoče večja ponudba na otoku, težko bi rekel, pač enostavno je neka pretočnost, po moje, neka fleksibilnost v nekih silosih, ki jih imamo mi tukaj, oni jih pa nimajo, po moje bi tako razlagal to. Aha, ok, a gremo kar naprej. Govori se veliko o poceni denarju in smo s tiskanjem denarja nekako nadziramo inflacijo. A to drži? Bojan, boš ti pojasnil? Če s tiskanjem denarjem, tako, v bistvu tiskanje denarja nima vpliva, ima zelo minimalno vpliv na samo inflacijo. Mislim, da do zdaj smo že nekako pojasnili, kaj vpliva na gibanje inflacije oziroma cen. Tiskanje denarja, pa bi jaz poenostavil, pa me bo Andraž še dopolnil, je predvsem to, da bodo pač vsi nekako poslušalci razumeli, oziroma gledalci. Gre se pač za to, da centralna banka odkupuje največkrat državne obveznice ali podjetniške. V primeru določenih centralnih bank so to lahko tudi ETF-i ali pa kakšne druge finančne naložbe, jih kupi, s tem jih prodajalec na drugi strani dobi knjižni denar, ki pa ga seveda nameni za druge naložbe, ali pa ostane denar na računu. Tako da dejansko z tiskanjem denarja želi centralna banka spodbuditi to, da tisti vlagatelj, ki je imel to varno naložbo, da gre v bolj tvegano naložbo, bodisi da denar nameni za, kako bi rekel, za namene realnega gospodarstva. Ne. Ampak to dejansko v praksi, kar se izkaže, je zgolj to, da je pač s časoma to vpliva, da postanejo varne naložbe zelo nizkodonosne, da jih primanjkuje. Pa tudi, da tiste malo manj varne naložbe, zgodovinsko gledano, postanejo bolj atraktivne in se seveda tudi njih donosi ob nakupu teh obveznic ali recimo tudi delnicno, precej znižajo, oziroma njihova cena precej naraste, kar to pomeni, da se njihov prihodnji donos precej skrčijo. Tako da tiskanje denarja dejansko na neko realno gospodarstvo nima vpliva in tudi, če bi kdo recimo zdaj želel razviti hipotezo, da tiskanje denarja vpliva na dvig cen surovin, bi predvsem rekel, da pri cenah surovin, vsaj v tem zadnjem obdobju, ima precej večji vpliv fiskalna politika v svetu, ki je močno usmerjena v to, da države povečujejo primanjkljaj, ker želijo spodbuditi investicije, kar posledično pomeni tudi velika vlaganja v to infrastrukturo, tako da to dejansko ni monetarni fenomen, je predvsem fiskalen fenomen, torej povezan z primanjkljaji držav, tako da dejansko tiskanje denarja nima nekega vpliva na inflacijo. Andraž, ko smo se mi da pogovarjali, si pa omenil, da ležarine lahko spodbujajo inflacijo. A lahko pojasniš to? Ja, zato, ker v bistvu so kar nek
Ko bi temu rekel, ne, predstavljajte si, da vam nekdo da risalni žebljiček na stol, vsakič, ko se želite usesti, ne, in vsakič, ko se usedete, vas nekaj zbode, ali pa buciko. No, to je ležarina. Ne. To pomeni, da vas sili, da ste aktivni in da se ne sedite v tem primeru na denarju, ne, dejansko nariti. Ne. Ampak zato v bistvu stimulira, da nekaj s tem denarjem naredite. Potem imate pa dve avenije. Ali ga naložite, ali pa rečete, ja, bom ga pa porabil. Sej v bistvu v osnovi in to na nek način sil tudi delno k temu, da je neka marginalna potrošnja od tega zneska, ki je nad tem kvorumom za ležarino in vas sili, da z njemu nekaj naredite. In en del bo definitivno gre v porabo. In se mi zdi, da so na nek način želeli tudi malo implicitno zaganjati gospodarstvo, ker ne razumem, zakaj bi si želeli, da fizične osebe kar počez kupujejo neke finančne inštrumente, ki so že tako zelo dragi. Ne vem, če je bil to namen centralne banke, je škodljiv in bi mogli nehati s tem. No. To je moje mnenje. Ne. Tako da z tega stališča ležarine cilijo k aktivaciji nekih večjih zneskov. Pravijo podjetjem, dajte nekaj s tem narediti, naj ne bo na računu, če ne vam bomo računali, zato ker ste neaktivni. Seveda, zakaj podjetjem računajo ležarine? Zato, ker je na drugi strani v bistvu mehanizem, kjer ECB računa za presežna likvidna sredstva bankama. Ne? In zdaj tukaj je Bojan zelo dobro pojasnil, pa se bo malo vrnil nazaj, ker mislim, da to je izjemno pomembno. Gospodarstvo na dolgi rok v bistvu je zelo močno odvisno od demografije in ali nek trg in število duš na tem trgu raste. Če število duš na tem trgu ne raste, mora najti zunanje povpraševanje, recimo izvozne trge, na katerem pač lahko raste. Sicer bojo stalno prevelike kapacitete, ker če imate neskončno denarja in skozi vlagate v tovarne, bo nastal tako imenovan razkorak med možno proizvodnjo in med povpraševanjem. Temu se reče output gap. In zdaj, če imate več ponudbe kot povpraševanja, cene ne bojo mogle rasti, enostavno in bo skozi neki deflacijski pritiski. No, in cel svet, razvite države so bolj ali manj bile v zadnjih, dajmo reči, praktično 20 letih z redkimi izjemami v nekem output gapu. Zato smo videli tudi v resnici padanje obrestnih mer, dezinflacijo, kar pomeni zniževanje stopnje inflacije proti točki nič. Zdaj ta korona je malo eno ponudbo začasno nokautirala, ne, in zdaj cene malo skačejo. Ključno vprašanje bo, ali bomo prišli v obdobje na nekih trgih, kjer bo premalo kapacitete glede na povpraševanje. In zdaj jaz mislim, da z poplavo denarja, da silite podjetja v nove kapacitete in rečete, začasno bo zrasla gospodarska rast, ker bo neki ljudje investirali v neke kapacitete, ker investicije so tudi del BDP-ja, ampak pol ste povečali kapacitete, pa niso zapolnjene in pol morajo cene dol in potem imate probleme. In jaz mislim, da problem cele japonske politike je ravno to, kar ustvarjajo, dajmo tako reči, na nek način veliko se je ustvarjalo, bom tako rekel, pa tudi v Evropi mogoče s temi poskusi zdaj raznih infrastrukturnih vlaganj, veliko nekih fiktivnih kapacitet, no, ne vem, kako ne temu drugače rečem, fiktivne, ker so planirane za prihodnost, ker če jih ne boste nikoli zapolnili, jaz bi verjel, da se lahko, ne vem, mesto duhov na Kitajskem zapolni, če veste, da bo centralna oblast premaknila 50 milijonov kmetov v mesto in zgradite vnaprej stanovanja, ampak to ne funkcionira recimo v Evropi. Japonci so pa še večji ekstrem. Jaz sem bil priča, pa moram to povedati, tako da se že zdaj opravičujem, sem malo dolg. Še ko sem delal na KD skladih, so se na eni točki japonski izdajatelji Blue Chipov odločili, da bojo prišli v ta naš podalpski raj z njihovim oddelkom za odnose z vlagatelji in so predstavljali, seveda v angleščini, celo enkrat en gospod z Japonske prišel, ki malo slabo znal pač angleško, zakaj v bistvu je Japonska pa zdaj na preobratu. In razlagali so na enem primeru, kjer je konkretno bila družba Pioneer, ki jo mnogi poznajo bolj po zvočnikih, ampak tega se je na eni točki odločila, da bo delala te plazma televizorje in je za vnaprej zgradila, mislim, da nekih 5 tovarn kapacitet, ker ne bi bil to rastoči trg. No, končna posledica je bila, da so, mislim, da 4 od teh 5 tovarn dobesedno podrli z buldozerjem. Kaj to pomeni? To pomeni, da so investirali v anticipaciji, ampak nekako so se in zmotili na produkt in povpraševanje ni prišlo. In zdaj, če imate globalno gospodarstvo, ki skozi nekaj investiramo neskončno pocen denar, jaz ne vem, če je dober message, imejmo neskončno pocen denar in investirajmo v karkoli, kar bo začasno v statistiki se pojavilo kot gospodarska rast.
Mogoče je bolj, da rečemo, imamo nizko gospodarsko rast, med 0 in 1%, obrestne mere naj bojo 1%, pa mir, dokler ne najdemo nekih drugih vzvodov za, ne vem, mogoče produktivnost, neke nove niše, neke nove segmente, ki v bistvu nas bojo peljali naprej. In tukaj mislim, da je problem globalnega gospodarstva na inflaciji, da zelo je malo push inflacija, da se tako izrazim, ker je pač neke verige so bile pretrgane, ampak na dolgi rok vse researche, ki jih beremo, imamo še zmeraj ta output gap. No, v agregatu, ne govorimo o posamečnih trgih, nepremičninah, pa teh stvareh, ki smo govorili, ampak v agregatu na dolgi rok je v globalnem gospodarstvu še vedno več kapacitet, kot je agregatnega povpraševanja. In zaradi tega, po mojem mnenju, se ta tako imenovano tiskanje denarja, ki se zlaga, v končni fazi se preliva denar navzdol v finančne inštitucije, ne poriva naprej. Ker enostavno klienti bank, tudi če danes v Sloveniji pogledamo, saj vemo, da se pri največjih bankah, je rekordno nizko je kreditov glede na depozite. Ampak, če bi vsa ta podjetja vedela, zakaj investirati in kam, in imela, ne vem, knjigo naročil polno, da bi povečevala, gradila nove tovarne, bi banke seveda rasle, ker bi z veseljem posojale. Tako se pa to ne dogaja. Najbolj, mislim, da rastoča komponenta v tem letu so stanovanjska posojila. Mogoče to je en segment, kjer je pač se premalo, naredilo in na planiranju prostora, pa da bi se nek institucionalen kapital, ampak to je samo en segment. Zdaj reči, da je cela ekonomija, bom tako rekel, bo kar rasla, zato ker, ne vem, smo se odločili, da bomo pač kupovali stanovanja. Jaz mislim, da ne. Tako da to je ta dolgoročen problem, in zaradi tega je tudi mogoče ameriška centralna banka, še zmeraj, s temi odkupi niso te odkupi povzročili za skokov cen, kakorkoli se smešno sliši, povzročilo je to, da določenih izdelkov enostavno ob koroni ni bilo na razpolago toliko zalog, kot bi si jih ljudje želeli v nekem hipnem trenutku. Na dolgi rok, zakaj pa ta tiskanje denarja ne pride na trg proizvodov, ker dejansko se odraža v tako imenovani ponovno premoženjski inflaciji, to pomeni v inflaciji cen delnic. Če hočem se malo pohecati, zdaj bom rekel čisto enostavno. Fed je tiskala denar, ampak v 10 letih od dna, se je malo več v bistvu, v praktično 14 letih od dna S&P 500, ki je bil pri hudičevi številki 666 in neki točk, intraday, jim je uspel dvigati indeks čez 4000 točk, toliko je ta tiskanje pomagal pri premoženjski inflaciji, celo inflacijo v tem obdobju so pa mogoče povečali za, ne vem, 40%. No, to je bil učinek tiskanja denarja, da se je ta denar parkiral v bilancah nekih bank, finančnih inštitucij, drugih subjektov na trgu, ker to je prišlo pa verižno potem naprej in je v nekem svojem silusu, kjer v bistvu se vrednotenja vedno bolj in bolj in bolj dvigujejo. In zdaj vsi, ki govorijo, inflacija bo, zaščitite se, kupite zlato, jaz mislim, da 3/4 ljudi v bistvu gleda bolj delnice, kaj gre gor, neka premoženjska inflacija različnih oblik naložb. Nepremičnine so tudi naložbena komponenta, ni samo housing, tukaj je ogrožen dostop do normalnega bivanja, ker so pač nepremičnine tudi naložbena, imajo naložbeno komponento in seveda ta denar se steka tudi na ta trg. Tako da dejstvo je, da ta tiskanje denarja ima večji učinek na premoženjske, na finančne trge, kot pa na, tako kot je rekel Bojan, inflacijo v samem gospodarstvu, ker je tam bila, v bistvu se je produktivnost izjemno povečala zaradi tudi digitalizacije, po drugi strani je bilo pa dovolj na voljo kapitala za širitev fizičnih kapacitet. In to je v ozadju tega, da pač kratkoročno bo lahko skoči inflacija, lahko, če bojo te šoki se nadaljevali, tudi kakšno leto, 2, 3 se to dogaja, na dolgi rok bo pa težko, se to v bistvu v taki meri v to hiperinflacijo prelilo, kot mnogi govorijo. Mogoče v skrajnem primeru bi se to lahko zgodilo, če bi bila Fed, se upravičujem, tako malomarna, da ne bi tukaj nadzirala in bi se ta neka spirala na trg dela začela preko, jaz vidim zlasti tveganja na tem nepremičninskem trgu, prelivati v večje zahtevane plače. Zato, ker prostora za rast plače po mojem kar neki, ker so visoke marže pri teh velikih podjetjih in tukaj mogoče je neka povezava, to mora Fed paziti,
ampak se je videlo, da takoj, ko je malo šlo izven okvira in je trg preveč uračunal inflacijo, so se na zadnjem v bistvu zasedanju javili in so rekli, lejte, očitno bomo mogli malo prej začeti že dvigovati, pa malo bomo bolj podrobno razmišljali, ali moramo res 20 milijard na mesec kupiti hipotekarnih obveznic, pa 60 milijard na mesec nekih državnih obveznic. Ne? Bomo razmislili. Ja. Bojan bi želel nekaj dodati, potem gremo pa naprej. Ja, kar izvoli, Bojan? V bistvu, Andraž, mislim, da smo skupaj prišla do ugotovitve, da pač tiskanje denarja predvsem povzroča nevarnost novih balonov. V realnem gospodarstvu, tudi v finančnem, v realnem smislu, tukaj imamo v mislih premoženje, nepremičnine, v finančnem pa delnice, obveznice, zlato, kriptovalute, ne imite. Bolj je to vprašanje, verjetno, ki je verjetno zanimivo tudi za vse poslušalce v tem smislu, ali si upa kdorkoli od naju napovedati, ali bo do česa takega prišlo prvič, pa drugič, kdaj bo prišlo. Ampak tukaj je zgodovina dobro naučila, da seveda lahko je trg neracionalno oziroma ne sprejme določene argumente dlje časa, kolikor pa velja prepričanje posameznika. Tako da, ja, tukaj z Andražem se verjetno strinjajo, da so vrednotne, zgodovinsko gledano visoka. Najmanj, kar je lahko oba verjetno reči, vendar, da so pač prihodnji donosi na večino naložbenih oblik z nominalnega vidika verjetno nizki. Je težko oziroma verjetno je pa špekulativno, da rečeva, da pa že v obdobju 2 let vidiva nižje cene tega premoženja. To bi pa verjetno že preveč špekulativna izjava. Se strinjaš, Andraž? Ja, jaz bi bil mogoče malo bolj agresiven, kot ti, Bojan. Jaz se z vsem strinjam, kar si povedal. Zlasti za tiste mogoče, ki razmišljajo, da se pač zaščitijo pred inflacijo. Jaz bi rekel, seveda obstaja portfelj, ki bo profitiral, če se zgodi ta inflacija. To pomeni, mora iti inflacija 4-5% in mora se držati nekaj časa. Ne? Seveda so bile tukaj določene, tudi nepremičnine so bile del te košarice, surovine recimo so zelo dobro performale, zlato je malo tako, porota je tam, v enem obdobju super, v drugem malo manj, tako da zelo odvisen od konteksta, bodite zelo previdni, tukaj vam prodajo marsikatere zgodbice, odvisen kakšno obdobje vzamete. Tako da to je res. Zdaj, če verjamete, da se bo to zgodilo, potem je neka zgodba, dajmo prenastaviti portfelj in več tega tako imenovani inflation hedge. Dam en primer, Van Eck je nek ponudnik ETF-ov v ZDA, je testiral v bistvu, kako inflation hedge svoj portfelj in je naredil enostavno, dodal je portfelju 60 delnic, 40 obveznic, ki je taka, pustimo, da to danes drži še pri teh obrestnih merah, nek dolgoročno, rekel za nekoga v srednjih letih, in je rekel, če bo visoka inflacija, bomo dodali različne uteži enostavnega inflacijskega komplementarnega portfelja. Noter je dal pa pol surovin, to je ta CRB indeks, v bistvu so različne surovine, pa pol zlata. In je samo dodajal 10, 20, 30, 40, 50%, je rekel, višja inflacija je, več tega morate imeti noter, in je tudi testiral za nadaljnje obdobje. In dejansko, seveda, če je bila inflacija 5, 6, 7%, pol imajo težave delnice, ne performajo tako, kot je, negotovost je večja, premije za tveganje se povečajo, obveznice pozabite, mogoče inflacijsko zaščitene obveznice, ampak zakaj bi jih imel, ker ne bojo rasle 8-9% na leto, ne? Ker bo inflacija zaostajala uradna. To je to, ampak jaz mislim, da moramo se vprašati, kaj danes uračunam v trg, ker jaz lahko trobam zdaj te scenarije in vam marsikaj prodam, seminarje, razne oblike vlaganja in vse živo na tem svetu, pa še malo roza pa zlatih barv zraven, pa smo zmagali, ne? Ampak dejstvo je, da trg danes ne verjame na 5-letno ali pa 10-letno obdobje in niti ni uračunal inflacije, ki je bistveno višja od 2 do 2,5%, zdaj odvisen, kakšno obdobje gledate. Definitivno pa ne več kot 3. Zdaj, kar bo stalno nad 3 in povzroči tovrsten šok, bo presenečen in bo ta inflacijski portfelj še rastel in ima še prostor za rast. Če bo pa Fed začela malo pipca zapirati, z odkupi in gor dol, potem pa po mojem mnenju smo mogoče na spolskem terenu, če se preveč pozicioniramo od te točke, ker je ta portfelj že tako, mislim, te inflacijske zgodbe, surovinarske so zelo dobro delale v zadnje pol leta, neverjetne skoke so imele, smo pa lahko, mi smo dobro v hotelu, bomo rekli, zaščitili samo pred inflacijo, pa malo kupili vsega po malem, malo nepremičnin, malo zlata, malo surovin, pa inflacije ni, pa se malo dvignejo vseeno obrestne mere ravno zato, ker drži, pa bomo pa 12 mesecev gledali in mogoče ne bo nič iz tega.
To pa je nekaj, kar bi mečkan upozoril. Tako da na kratek rok se varovati pred inflacijo je tako, to je fool's game, bi temu rekli. Ne? Moramo res se vprašati, ali bo ta inflacija dolgoročna. Samo v tem primeru bo klet ta prav payoff, torej ta prav boste ustrezno zaščiteni s tovrstnim portfeljem. Tukaj pa jaz sem v precepu, iskreno povedano, nisem prepričan, da bo inflacija skočila na te ravni, ki smo jih videli v 70-ih letih. Celo malo me je pa strah, ker smo, tako kot si ti rekel, Bojan, na neki točki, kjer pa so te realni donosi različnih naložb, da se tako izrazim, izjemno nizki. Bom dal primer, ne vem, smo na 30-kratniku ciklično normaliziranega dobička, ali pa in v bistvu inflacijo v teoriji imamo po 2 do 3%. Zdaj mi pa vi povejte, torej če eno delimo s 30, je to 3,3, odštejemo stran inflacijo, zakaj držim na rekordu delnice, kje je premija za tveganje, ne vem. Najhujš, kar se nam bi pa lahko zgodilo, če hočete, da sem čist črnogled, je pa stagflacija. Imamo pa 3 leta, da ne moramo uloviti inflacije zaradi nekih šokov in se to nadaljuje, ne moramo dosti zalog nabildati, nepremičnine, vsi trgi so visoko, Fed mora dvigovati obrestne mere, pa bomo pa deflacijo na premoženjskih trgih, pa inflacijo na realnih trgih. Pa ne vem v resnici, kaj bo tukaj delal čistočen, ker bo zelo, zelo, zelo zanimivo obdobje. Tako da mal ta prehod bo treba, jaz, če sem čisto iskren, ker se to noro sliši, sem še najbolj zaljubljen ratov v denar v zadnjem obdobju in ko nimam dobre ideje, kako se postaviti, raj malo več časa za razmišljanje, pustim, pa sem malo bolj konzervativen v razmišljanju, mogoče. Evo, sam to kot istočenca. A tudi, če si dolgoročni vlagatelj, bi rekel, da je tvoja rešitev trenutno umik v denar, ali kaj? Ne, dolgoročni vlagatelj je to malo drugačna zgodba, bom rekel, ampak jaz dolgoročnost dojemam, rekel, 10 let plus. Zakaj? Ker to je obdobje, ki v bistvu to premijo za tveganje za dovolj visoko verjetnost položi v moje naročje. Ne vem, kako ne se drugače izrazim. Še zlasti, če sem pa v varčevalnem nekem načrtu, to pa pomeni, da v bistvu mene osebno niti spet toliko ne bi skrbel, da so te baloni danes tukaj, ker se bojo skozi to obdobje 10 let plus mogli malo izprazniti. Zdaj to pomeni, da bom pač moram sam, pol je baluna zgodba keep calm and carry on, jaz temu rečem britanska, kjer pač moraš varčevati, ker večino zneska bo šele komitev. Težava bi bila predvsem za tiste, ki imajo do neke upokojitve, do nekih izdatkov manj kot, ne vem, nekaj let, ali pa želijo kupiti nepremičnino čez leto ali 2, da grejo zelo na trg, ali z inflacijsko zaščitenim portfeljem, ali pa v neke delnice, zato da bo, ne vem, to je una zgodba, stanovanja šla gor 10, kaj ne kupam, da bo šla moj portfelj gor 15, zato da si lahko sploh privoščim to nepremičnino. Mislim, jaz bi rekel, raj ne nared tega, iskreno povedano. Ne vem, pa bi raj rekel, kaj bolj konzervativen, ne vem, inflacijsko zaščitene obveznice, pa veš ti znar malo na računu, mogoče boš kaj izgubil zaradi inflacije 2% ali karkoli, sam ne boš pa izgubil, mislim, tako volatilnost je kleno. Ravno s takšnimi primeri se na nas obračajo, ker jih zanima, ker imajo več 100.000 evrov na računu, ne želijo kupovati predragih nepremičnin, po drugi strani je strah inflacije, na tretji strani pa na njih preži tudi ležarina. In nekako za 2 do 3 leta pa želijo odložiti nakup nepremičnine. Kaj zdaj storiti? To je v bistvu taka zelo zoprna situacija, ker je v bistvu zelo težko svetovati. Izjemno težko je svetovati ravno zaradi tega, ker je to relativno kratkoročno obdobje, ki ga morajo premostiti. Obstaja seveda danes tveganja na nepremičninskem trgu zaradi ponudbe, kakršna je, da bojo šle cene gor. Ampak, kam zdaj ti parkirati, da boš ti za neko dovolj visoko gotovostjo toliko premoženje povečal, kolikor se bo tvoja ciljna nepremičnina podražila. To bi bil tako imenovan perfect hedge, banalno. To še podjetjem ne rata, ne vem, koruzo in nafto nabavljajo že 50 let. Nemogoče in ne bo to ratalo nekomu. Torej,
jaz ne pravim, da se ne more zgoditi, če zdaj en kup delnice ali pa kripto, da vzraste 60%, nepremičnina sam 10 in bo rekel, tale Andraž je totalen idiot, še dobro, da sem to naredil, kar sem naredil. Ampak mene bolj skrbi, kaj se bo zgodilo, če bo šla ta stvar v kontrasmer. Ker tudi če v nepremičnina na nuli, bo tisti njegov znesek nižji za 10 ali pa 15%. Tudi na zlatu je lahko nižji za 10-15%, če gre dovolj visoko gor obrestne mere. Tako da je Bojan še ti kaj povej, zdaj sem kar ugrabil mikrofon. No? Jaz bi samo dodal, malo je dobrih alternativ, kot skupaj ugotavljamo. Tudi tisti, ki zelo verjamete mogoče v industrijske cene surovin, kot so recimo bakar, aluminij. Jaz sem prebral veliko poročil renomiranih investicijskih bank iz tujine. Zdaj to, da so renomirane, to samo dejstvo ne pomeni, da so njihove napovedi pravilne. Najbolj objektiven prikaz, veste, mi da podatek od Svetovne banke. Svetovna banka mesečno objavlja podatke o indeksih glavnih cen surovin. Te podatke so na voljo. In tam si lahko pogledate gibanje cen surovin od leta 1960 naprej. In boste dejansko videli, da so po letu dveh tako izjemno visokih nivojev prišla tudi leta zelo negativna za cene surovin. Tako da nekako mogoče so res cene surovin en tak tipičen pokazatelj, da kljub temu, da mogoče še danes zgleda, da ponudba na kratek rok ni mogoče doseči, konkretno vsi vemo, da je nov rudnik bakra težko zelo hitro odpreti, ampak vsi pa vemo, da skoraj v vsaki surovini v 3 do 5 let nova ponudba pride na trg. In posledično sem vsaj glede teh cen surovin vseeno optimističen v tem smislu, da ne vidim močne verjetnosti, da bomo videli še više cene čez 5 let iz teh nivojev, kjer smo sedaj. In to si upam reči, da lahko podpišemo. Tako da pogledajte si prosim res ta gibanja, kako so bila visoka, volatilna. Imeli smo dve močni rasti, ena bo 2007-2008, drugo je bilo potem 2011-2012. Vsi vemo, kako so se ti dve epizodi končali. Ali je danes kaj drugače ali ne? Premislimo, zakaj smo optimisti. Smo optimisti zato, ker beremo pozitivne novice. A smo mogoče odkrili sveti gral gospodarske rasti? Jaz mislim, da ne. Ob tem bi pa vseeno še vse povabil k branju ene zelo zanimive knjige, ki sem jo prebral. Išla je sicer že lansko leto. Avtor je Dietrich Vollrath. Se imenuje Fully Grown, Why a Stagnant Economy is a Sign of Success. In ta avtor konkretno je na nivoju ZDA napisal to knjigo in dejansko je dokazal, da ni nič slabo, veste, da imamo potencialno nižjo gospodarsko rast v prihodnosti, ker je to dejansko pokazatelj, da so se, vsaj v ZDA tako velja, verjetno pa nas podobno, družine odločile, da bodo manjše, recimo v 60-70-ih, in posledično je danes manj otrok, manj kupne moči. Vsi vemo, da v bistvu nekdo pri 30-40 letih ima dosti večjo porabo kot nekdo pri 70-80-ih. In posledično je to v bistvu staranje prebivalstva, ključno tisto, da se pač z nižjo gospodarsko rastjo moramo soočiti. Marsikdo vidim, da na nivoju svetovne politike se s tem ne more sprijazniti, ampak seveda, če želimo to rast poganjati naprej, dvomim, da bomo uspešni, bojim se, da bomo zgolj v bistvu iskali oziroma bomo povzročili neke nove balone, ki bodo zopet v bistvu vedno neki novi, običajno se zgodovina ne ponavlja, se pa rima, tako da so to v bistvu precej take neprijetne okoliščine, s katerimi se verjetno bomo morali enkrat soočiti, seveda pa je zelo špekulativno povedati, kdaj bi se to zgodilo. Drugače pa povsem delim razmišljanje s tabo, Andraž, v tem smislu, da na kratek rok ni smiselno alocirati premoženja, da nič drugega kot denar, kolikor je od planiranega nakupa, koliko je planiran nakup dejansko potrebno izvesti v obdobju 3 do 3 let. To je po mojem mišljenju relativno kratko obdobje in tukaj kakšna inflacija že bo, je pač neko nujno zlo, ki je pač v teh aktualnih razmerih potrebno.
A gremo zdaj še v to zgodbo vplest malo kriptovalute? Definitivno to moramo, naši poslušalci investirajo tudi v kriptovalute. Imeli smo kar razburljive tedne, zdaj zadnje tedne, recimo danes včeraj je bil itak 20% dol, vse skupaj cel trg, danes je že 13% gor, se pravi, imamo res velika nihanja gor, dol, ne? Andraž, kako vpliva inflacija, kriptovalute, kako bi vse to lahko povezali? Ja, sej, da nam tako desperate izpadu tam, pa vam nič nisem povedal, kaj narediti, pa kako. Najboljše, da različne možnosti malo preanaliziramo zelo na hitro, pa da vam povemo. V bistvu rekli smo, okay, če je inflacija visoka, res visoka in pospešna 3-4%, sem nekako povedal, kaj mora biti del portfelja. Zdaj sami se morate odločiti, ali mislite, da se vam to zdi scenarij, ker to se lahko kregamo od jutra do sutra, ali se bo to zgodilo ali ne. Jaz osebno ne verjamem, vi mogoče verjamete. Zdaj pa kripto. Mislim, da preden povem, kako mislim, da vplival na kripto, vplival bo predvsem preko temu tako imenovane premoženjske likvidnosti ali pa premoženjske inflacije, tako kot smo govorili. Ne. Kripto je vseeno tvegana oblika imetja, dajmo temu tako reči, in je izjemno kolerirana z drugimi tveganimi naložbami, zlasti za growth delnicami in tehnološkimi delnicami s tem segmentom trga. Vedno je bila in vedno bolj je, ker veliko venture capital skladov vstopa noter v ta segment. Ne. Zdaj bom tako rekel, ta segment je zelo občutljiv v osnovi na inflacijo, ker je nič denarnega toka ni povezanega, bolj ali manj danes s tem, ampak je vse odmaknjeno v prihodnost. Ta prihodnost je pa bolj tvegana. In zdaj pa dražja bo obrestna mera, višja bo inflacija, večja bo obrestna mera, večji bo strošek, oportunitetni strošek držanja tovrstnih naložb, vključno s kriptotom. Torej, že sama inflacija ni dobra, ne za growth delnice, ne posledično tudi za kripto, ker je s tem koleriran, ampak to ni največji problem za te oblike, po mojem mnenju, naložb. Večji problem je dejansko odločitev, ali bo potrebno Fedu zaradi, bom tako rekel, nekega prilagajanja monetarne politike zapreti pipco pri odkupih samih na kapitalskem trgu, ker ta del pa izjemno močno vpliva in zlasti te delnice, ki so usmerjene v rasti, so bolj občutljive na zmanjšanje quantitative easinga, kot pa neke value delnice. Value delnice so pa pač delnice, kjer so v bolj zrelih panogah, je bolj denarni tok oprijemljiv. In kaj to pomeni? Jaz gledam Fed. Če bo Fed je zdaj ustavljati nakupe in jih ohranja na nekih 80 milijard na mesec, če bo začela dvigovati kratkoročno obrestno mero, bo to znak, da jim ni vseeno za inflacijo, potem je pa potrebno videti, kaj bo delala s temi odkupi. Že samo dejstvo, da se bilanca ne bo povečevala s pospešenim prirastom, bo lahko vplivalo na to, da delniški trgi, zlasti na teh segmentih tehnologije, pa tudi kriptota, ne bojo zelo težko se prebili čez prejšnje vrhove bistveno čez. Se zdaj ima še nekaj zagona, vidimo, da počasi rastemo, ampak ni več tako dinamično, ker je bilo enako kripto ima malo težav z volatilnostjo. Dalj časa tako stanje traja. Če malo zmanjšajo nakupe, jaz osebno mislim, da bi mogli nehati mortgage bonde kupovati, ker ne vidim logike, zakaj se to počne po razgretem nepremičninskem trgu. V naslednjih 12 mesecih bo ta cel segment v nekih vicah, če mene vprašaš. Ne vem, kam bo šel, pojma nima, ampak bolj bo tišal nižje kot pa gor. In to bo po moje povzročilo relativno veliko razočaranja pri mnogih, ki računajo, da v bistvu bomo šli na nov vrh, pa proti 100,000 evrov, pa ne vem, pač te neke napovedi znotraj 12 mesecev po nekih flowchart diagramih. Tako da sem zelo previden in to bi gledal. Če se bo pa izkazalo, seveda, da ni panike z inflacijo in v bistvu bo glih kontra, tole zdaj je bilo mal zadnje čase, da Fed bo že reagiral, ampak očitno že inflacija se utegne umiriti. Pol pa lahko dejansko gremo nazaj v nek čuden modus, kjer ne bomo imeli realne inflacije, ampak bomo še zmeraj imeli neko premoženjsko inflacijo naprej. Ampak jaz toliko ne verjamem. Tako da kripto je bolj ranljiv, growth delnice so bolj ranljive pri višji inflaciji, pa če se Fed odloči malo zapreti pipco, bomo pač videli te nihanja in bojo z nami. Zdaj, koliko časa bo, je pa pol bolj odvisno od nekega srednjeročnega pogleda na gospodarstvo. To bo pa zame mogoče najpomembnejša zgodba na nek srednji in dolgi rok. Tako da kratkoročno se mi zdi, da pač
bomo klele nekaj časa merili se, kam lahko pridemo. No. Evo, to je moj pogled osebno. Zdaj, kar nekaj teh inflatornih klauzul je že vgrajenih noter v določenih pogodbah, z inflacijo se konec koncev usklajujejo tudi pokojnine, pa tudi najemnine, pa tudi kakšne druge zadeve, ki jih pač plačujemo, razne storitve, tudi posojila. Ne? Nekje sem celo zasledila, da se pojavlja pobuda k podpisovanju aneksov, in sicer kjer bi se v bistvu upoštevalo mesečno usklajevanje z inflacijo, ravno zaradi negotovosti, ki smo ji sedaj priča. Kakšno je vaše, oziroma Bojan, boš ti povedal, kakšno je tvoje mnenje? Nekaj si sicer že govoril o teh inflatornih klauzulah v podjetjih, ki jih imajo, ne? Mislim, meni je to smešno. Običajno najemne pogodbe teh klauzul nimajo. No. Običajno, odvisno seveda od ročnosti najemnega razmerja, razumljivo nekdo, ki pač z najemnikom piše pogodbo z daljšo ročnostjo, je verjetno že v preteklosti neko klauzulo uskladitve cen upošteval. Pričemer bi verjetno rekel, da povprečna letna sprememba cen je pač tisto ustrezen kriterij. Če bom pa malo nazaj na tisto prvo tvoje izhodišče, Marja, kaj se vse usklajuje z inflacijo, bom pa rekel tako, da je tukaj precej nepregledna zadeva na ravni države. Recimo konkretno minimalna plača je recimo pri minimalni plači eden od kriterijev tudi medletna sprememba rast cen, pri čemer gledajo spremembo cen v decembru glede na december lani. Kljub temu, da sem jaz takrat že večkrat pristojnem ministru rekel, da bi to veljalo verjetno spremeniti, da bi veljalo povprečno letno inflacijo, še vedno vztrajajo najmanj pri tej decembrski medletni, ki sem jo že v uvodu nekako našega prispevka ocenil kot nekako slabšo metodološko različico inflacije. Na drugi strani imamo potem nekaj socialnih transferjev, ki se s tem usklajuje. Najpomembnejši z vidika makroekonomije so seveda pokojnine, ki pa so sestavljene recimo iz inflacije, pa tudi povprečne spremembe rasti plač. Tako da dejansko pri pokojninah imamo kombinacijo inflacije pa kombinacijo plač. Če pa gledamo na neko povprečno gibanje plač, bi pa rekel eno stvar, pa mislim, da danes o tem se nismo še več pogovarjali. Če mi želimo imeti, če imamo nek scenarij srednjeročne inflacije vsako leto 2-3%, moramo imeti tudi res v mislih, da bo to vsekakor moralo generirati tudi pritiske na rast plač. Ampak zdaj pa jaz vas vprašam. Že zdaj vemo, da so v številnih dejavnostih tudi v Sloveniji primanjkuje določenih zaposlenih. Ampak ali to vpliva na višje plače? Ali trg dela dejansko je trg ali ne? Moj odgovor je, da ni. Ni. Ali lahko država vpliva na ta trg? Odgovor zgolj z višino minimalne plače. Okay? Vpliva pa samo na ta način, da v bistvu znižuje te škarje med povprečno plačo v sektorju in pa minimalno plačo. Po domače povedano, recimo v sektorjih, kjer je povprečna plača že sedaj precej nad minimalno, dvig minimalne plače ne bo pomembno vplival. Tako da država dejansko ima zgolj to orodje minimalne plače, da bi generiralo cenovne pritiske, ima pa v bistvu na ravni javnega sektorja, v bistvu pogajalsko moč, približno 20% zaposlenih v Sloveniji deluje v javnem sektorju, tam pa so sindikati dovolj močni, da lahko dejansko vplivajo na uskladitev plač višjo, kot bi bila ta sicer razumna oziroma pričakovana glede gospodarske razmere, in verjetno je pri njih eno izmed izhodišč ravno gibanje cen. Ampak z vidika trga, pa lahko rečem trga dela kot celota, pa poglejte vsi dejansko statistiko delovno aktivnih, vidimo, da v bistvu število samostojnih podjetnikov se v strukturi vseh delovno aktivnih z leti le še povečuje. To pomeni, da trg dela dejansko postaja bolj razdrobljen. To pomeni, da posledična moč posameznih subjektov na trgu dela, to je tisti, ki izvajajo dela, je čedalje nižja in posledično to ne more ustvariti cenovnih pritiskov, oziroma čedalje manjši cenovni pritiski so verjetni glede na to, kot je bilo recimo so razmere pred 10, 20, 30 leti. In to, kar sem jaz povedal za Slovenijo, ni nič drugače za ostale države. Torej imamo čedalje manjšo sindikalno organiziranost zaposlenih in to posledično vpliva na to, da
da neke inflacije pri plačah ni pričakovati. Posledično ne vidim močne verjetnosti, tudi da bi dejansko bila inflacija visoka, kajti ta del inflacije nikoli po mojem mišljenju ne bo tako visok zaradi teh opisanih strukturnih sprememb na trgu dela, katerim smo priča. Super, to si zelo lepo povedal, ampak vseeno se mi zdi, da številna podjetja oziroma finančne družbe, konec koncev tudi finančni svetovalci in drugi ponudniki, kar še naprej jahajo to inflacijo, to zgodbo in poskušajo nekako prestrašiti ljudi, da ukrepajo. Zdaj, a je to ta pravi recept ali ni, in vesela sem, da v bistvu smo tukaj danes jasno in glasno povedali, kakšno je stanje z inflacijo in kakšne so vaša pričakovanja vezano na prihodnjo inflacijo. Tako da iskrena hvala Bojan Ivanc in Andraž Grahek, hvala, ker sta delila svoje bogate izkušnje, znanje z nami in še enkrat res iskrena hvala. Hvala lepa za vabilo.